Lep dober dan, spoštovane svetnice in svetniki, prav lep pozdrav tukaj na Polšniku. Tako kot smo zadnjič že povedali, smo se potem tudi na kolegiju dogovorili, da naredimo to marčevsko sejo, prvo sejo, ki bo na terenu. In seveda se zahvaljujemo prijaznim gostiteljem, se pravi krajevni skupnosti Polšnik. Z nami je tudi predsednik krajevne skupnosti Janez Kotar, pa ga prosim za uvodno besedo, da jo nameni tej seji občinskega sveta. Izvoli. Dobar dan tudi v mojem imenu. Spoštovani župan, spoštovane članice in člani občinskega sveta. V imenu sveta krajevne skupnosti Polšnik in v svojem imenu vas vse skupaj prav lepo pozdravljam. Lep pozdrav tudi gostom. Zahvaljujem se županu za sejo v naši krajevni skupnosti in v vseh drugih krajevnih skupnostih, kajti le tako boste člani občinskega sveta spoznali tudi kraje izven Litije, odlične posameznike in delovanje društev. Svet krajevne skupnosti Polšnik ima 9 članov, izvoljeni so bili po krajih, in sicer Renke 1 član, Tepe 2 člana, Polšnik, Šumnik, Prevek 2 člana, Stranski vrh 1 član, Velika Preska z glavnica 1 član in Mamol Dolgo Brdo 2 člana. V krajevni skupnosti Polšnik zelo dobro delujejo društva, in to so kulturno društvo, turistično društvo, društvo podeželskih žena in deklet, Polšnik, športno društvo, lovsko društvo in društvo izgnancev Polšnik. Zelo dobro pa je tudi sodelovanje z občino Litija. Tako lažje uresničujemo zastavljene cilje in naloge. Vsem se iskreno zahvaljujem željo po takšnem ali še boljšem sodelovanju. Tudi vam, članicam in članom občinskega sveta, prav lepa hvala za vaš prispevek, kateri gre v dobrobit naše krajevne skupnosti Polšnik. Hvala lepa. Tam ne bi pa potem malo se posladkejte, ali ob odmoru, ali pa ob pokončani. To so spekle naše pridne ženske. Hvala. Hvala za uvodni pozdrav in se pravi dobrodošlico predsedniku krajevne skupnosti Janezu Kotarju. In seveda tudi za vso gostoljubje, ki izgleda je takšno, kot je vedno na Polšniku tudi prisotno. Tako da hvala res za vse skupaj. Jaz zdaj predlagam, da mi pričnemo uradno četrto redno sejo in prosim vas, spoštovane svetnice in svetniki, da to preverimo za ugotovitev navzočnosti. Prosim za 2 modrih kartonov. Navzočih svetnikov. Ugotavljam, da je občinski svet sklepčen in lahko prične z delom. Najprej preidemo na obravnavo zapisnika 3. redne seje z dne 22.2.2023 in seveda dajem ta zapisnik najprej v obravnavo. Zapisnik? Ja. Lep pozdrav sem skupaj in hvala za besedo, župan. Jaz bi imel pri zapisniku samo ene 3 stvari, no. In sicer ena je ta, da sem opazil, da na zapisniku ni navedene prisotnosti župana, ne. Smo občinski svetniki in pa ostali prisotni, ampak župana pa nisem zasledil kot prisotnega, pa vem, da je več ali manj na vseh sejah, tako da bi bilo fino. Sam predlagam, če bi bil še zraven zaveden. Potem pa imam še en predlog, oziroma 2, in sicer, da bi poleg svetniških skupin, oziroma poleg svetnikov prisotnih, bilo še napisano ime svetniške skupine, da se ve, v katero svetniško skupino kakšen svetnik sodi, in pa pri prisotnih, torej ostalih, oziroma občinskih delavcih, da bi bilo zraven še dopisano kakšno vlogo, nalogo upravlja na občini oziroma kakšno ima torej delovno mesto. To predlagam, zdaj, če boste to upoštevali, boste, bi bilo pa to fajn. No. Malo sem tudi druge pogledal, ponovat ima je to
zapisan. Tako da sem to, kar se tiče pa vsebine zapisnika, pa nimam pripomb. Morda sem to, če bi mogoče kdaj v prihodnje, ali pa če bomo konsenz dosegali, mogoče bi na kolegiju občinskega sveta na to temo rekli, da bi pri posameznih točkah ne, da bi se pisale razprave in tako naprej. Je čisto redo, da je kratek, da je bistvo zapisano, ampak da bi bilo pri posamezni točki, naprimer, neka kratka obrazložitev točke, približno tako, kot imamo v samem gradivu, kjer imamo tudi obrazložitev, ampak tam je ponovat tudi malo daljša, čeprav je kar dosti kratka, bi bila taka obrazložitev točke morda pri zapisniku tudi zelo dobrodošla. No. Hvala lepa. Potem jaz predlagam tako, no. En del teh, se pravi, pobud je, kar se tiče navzočnosti, predlagam, da kar se tiče navzočnosti, da to zadevo dopolnemo, obstoječi zapisnik, se pravi, mojo navzočnost, mislim, da je to prav. Kar se pa tiče ostalih predlogov in pobud, pa da to zadevo pogledamo, mislim, da ni nič tako problematičnega, ampak da mogoče še kakšno rečemo na kolegiju in da potem z tega vidika tudi zaključimo ali dopolnimo ta zapisnik današnje seje, kakor se bomo smanili ali pa kakorkoli. Je v redu? Dobro. Lahko s tako dopolnitvijo gremo potrditev zapisnika. Ugotavljam navzočnost. Mislim, da je 100% navzočnost 23. Kdo je za? Prosim, če dvigne modri karton. Tudi 23 soglasno. Hvala lepa. Tako prehajamo zdaj na obravnavo predlaganega dnevnega reda. Točka 1, ne, odlok o spremembah in dopolnitvah odlok o ustanovitvi javnega zavoda Regionalna razvojna agencija za Zasavje, skrajšani postopek, predlagam zaradi določenih razjasnitev, predvsem enega tovrstnega pravilnika, da ga umaknemo iz obravnave. Mislim, da bomo to zadevo uredili do naslednje seje občinskega sveta. Točka 2, zaključni račun, potem postane 1 točka in vse ostale točke naprej. Poročilo o delu knjižnice Litija za leto 2022 je točka 2. Točka 3, poročilo o delu glasbene šole Litija Šmartno za leto 2022. Poročilo o delu policijske postaje, isto v tem letu, je potem točka 4. Točka 5, poročilo o delu skupne občinske uprave za leto 2022 in ocena izvajanja občinskega programa varnosti občine Litija za leto 2022. Točka 6, kadrovske zadeve, točka 7, premoženjsko pravne zadeve, točka 8, informacija o delu župana in podžupani in pa točka 9, vprašanje in pa pobude svetnikov. Dajem predlagani dnevni red v razpravo. Ja, gospod Doblekar, pomote. V naši svetniški skupini smo zasledili na spletni strani Ministrstva za javno upravo, da je dne 21. februarja 2023 potekala prva seja koordinacijske skupine za reorganizacijo in modernizacijo upravnega poslovanja upravnih enot v Republiki Sloveniji. Omenjeno koordinacijsko skupino vodi ministrica za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik. Omenjeno koordinacijsko skupino poleg predstavnikov Ministrstva za javno upravo sestavlja 13 načelnikov, načelnic oziroma vršilcev dolžnosti načelnikov in načelnic, ki predstavljajo 12 regionalnih skupin območnih upravnih enot skupaj z območjem upravne enote Ljubljana, ki je dodano kot posebno specifično območje. In glede na to, bi sedaj ne bi bolj na široko razlagal, bi morda kasneje, ukoliko bo točka uvrščena na dnevni red, torej predlagamo, da se na dnevni red uvrsti točka z naslovom problematika ukinjanja upravnih enot v Republiki Sloveniji. Namreč namera je, da se ukinjajo upravne enote in da ostane zgolj 12 upravnih enot v državi, kar pa je po torej, našem mnenju, glede na to, da je tudi predvideno ukinjena, torej ukinitev upravne enote Litija,
pač nespremljivo. Torej, bistveno je to, da bo treba gradbena dovoljenja in ostale večje zadeve urejati v občini Zagorje, tako je tudi predvideno. Mi smo predlagali tudi dva sklepa, ki bomo kasneje, če bomo to obravnavali, predstavili. Mislim pa, da imamo pripravljeno tudi gradivo, kolikor bo to sprejeto. Toliko za enkrat, župan, torej predlagamo, da se uvrsti na dnevni red točka problematika ukinjanja upravnih enot v Republiki Sloveniji. Hvala lepa. Hvala lepa, gospodu Doblekarju. Želi še kdo razpravljati o dnevnem redu? Ne. Zdaj prva zadeva je še ena zadeva, ki sem jo prejela pri dnevnem redu, pozabil vam oziroma omeniti, to je soglasje ustanovitelja k spremembi aktov o sistemizaciji delovnih mest v javnih zavodih v občini Litija. In predlagam, da je ta zadeva se uvrsti pred točko 6. Se pravi, da je to nova točka 6. Ne? Zdaj, predlog gospoda Borisa Doblekarja, jaz ne vidim kakšnega problema, da to obravnavamo. Moram pa mimo grede povedati, da smo že tudi v koordinaciji tudi za sosedno občino Šmartno in pripravljamo skupen dopis tako obeh občin kot upravne enote in če imamo tukaj še eno stališče občinskega sveta, mislim, da bo nam še to lažje. Tako da mislim, da bi to lahko obravnavali, bi bilo pa mogoče dobro predložiti gradivo. No, sej, gospod Doblekar mi je in pa tudi vprašanja prejela dostavo 4 podpise svetnikov, svetniške skupine, tako da bi jaz predlagal, da bi to zadevo potem tudi predložil svetnikom. Se pravi, najprej predlagam, da imamo točka 6 soglasje ustanovitelja k spremembi aktov sistemizacije delovnih mest javnih zavodov v občini Litija. Točka 7 pa predlog za problematika ukinjanja upravnih enot v Republiki Sloveniji. Potem se postale točke preštevilčijo, se pravi kadrovske zadeve točka 8, premoženjsko-pravne zadeve 9, informacije o delu župana in podžupanje je točka 10 in pa točka 11, vprašanje in pa pobude svetnikov. Moramo o razširitvi posebej glasovati, ali je lahko to sestavni del odločenja? Ne, je predložil, je, bomo zdaj to zadevo, če bo izglasovana, tudi predložil, boste dobili v pismeni obliki, gospod Doblek. A zdaj? Ja. Ja. Mislim pa, da je zadeva dosti aktualna, to se pa popolnoma strinjam, če zasledujete, se pravi, dnevno, če so breku informacije, mislim, da je to ena vroča tema, ki je zdaj v Sloveniji in mislim, da je prav, da zelo hitro povemo svoje stališče. S tem se pa absolutno strinjam. No. Tako da, jaz bom mogoče še malo več obrazložil, kaj je poanta našega predloga, ki ga pripravljamo. Smo pa želeli za to, pa za samo uskladitev, tudi za sosedno občino se vzeti nekaj časa. To bi bilo pa, jaz razumem, samo kot podpora tem našim prizadevanjem lahko. Ne. Dobro, če sem prav zastopil, glasujemo posebej o predlaganih dopolnitvah. Najprej točka soglasje ustanovitelja k spremembi aktov o se pravi, sistemizaciji delovnih mest v javnih zavodih v občini Litija. Ugotavljamo navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 23. Kdo je za? Tudi 23 soglasno. Ta dodatna točka je sprejeta. Glasujemo zdaj o drugi dodatni točki, to je problematika ukinjanja upravnih enot v Republiki Sloveniji. Ta navzočnost. 23, navzoči, kdo je za?
prosim, če vidim modri karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Za, je kdo proti? 1, 2, 3, 4. 13 za, 4 proti. Ugotavljam, da je ta točka uvrščena na dnevni red pod točko 7. Zdaj pa glasujemo o spremenjenem in dopolnjenem dnevnem redu kot celota. Ugotavljam navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 23 navzočih. Kdo je za dnevni red, prosim, če dvignem modri karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Za, je kdo proti? Nihče. Tako je dnevni... Je kdo proti? Eden. Se pravi 14 za, eden proti. Dnevni red. V redu. Tako je dnevni red 14 glasovi za in enim proti sprejet. Tako lahko prehajamo na obravnavo posameznih točk dnevnega reda. Točka 1, zaključni račun proračuna občine Tija za leto 2022. Pa bi kar prosil direktorja gospoda Ivana Matijeviča za uvod. Izvolite. Lep pozdrav. Jaz vam bom na kratko predstavil ta dokument, ki je danes pred vami, in sicer zaključni račun. Gre za računovodski oziroma dokument računovodskega značaja, ki pomeni nekako po domače povedano podobno kot je bilanca vsakoletna za podjetja in za vse druge subjekte, se pravi občine Litija oziroma vse občine in tudi zavodi, a ne, so določeni zavezanci za izdelavo zaključnega računa, kjer se pač beležijo vsi poslovni dogodki in tekoča realizacija v preteklem letu. Imate pač strukturirano zelo podobno kot je proračuna, ne, se pravi z obrazložitvami posameznih postavk in pa potem tudi številčni ta del, ki opredeljuje realizacijo na posameznih postavkah. Poleg tega je obvezna sestavina tudi poročilo o ravnanju s stvarnim premoženjem in v ta zaključni račun je vključen tudi medobčinski inšpektorat, katerega, bom rekel, računovodstvo vodi naša občina na podlagi pač sklenjene pogodbe o ustanovitvi tega organa. Zdaj bom šel mogoče čisto čez te glavne poudarke. Realizacija prihodkov občinskega proračuna v preteklem letu je presegla 20 milijonov evrov, se pravi, da smo za cirka slabih 180 tisoč evrov presegli načrtovane prihodke. Skoraj vsi prihodki so bili nad načrtovanimi, s tem, da smo potem, bom rekel, tudi pri odhodkih bili nižji od načrtovanih. To pa pomeni, da smo lahko določena sredstva na koncu leta tudi prihranili. Če se mogoče osredotočim na te glavne proračunske postavke, a ne, se kot smo že v preteklosti veliko govorili, so bile večinoma vsi projekti zaključeni in lahko vidite v teh tabelah, a ne, da je bila realizacija zelo blizu 100%. To pomeni, da so se vsa sredstva, ki so bila na določeni postavki, tudi porabila. A ne, znotri teh, bom rekel, tabel imate tudi stolpec prerazporeditve. A ne, to pomeni, da lahko spremljate, kako je občina Litija oziroma občinska uprava med letom, bom rekel, spreminjala vrednost teh postavk, pač zakon dovoljuje, a ne, da se pač v sklopu tekočega leta lahko pač sredstva prerazporejajo. Tako da dejansko imate v tem dokumentu čisto vse podatke, da vidite, kako je pač občinska uprava
proračun izvrševala in kakšno je bilo pol dejansko končno stanje, a ne, ker imamo navedene tudi vse, bom rekel, pač na isti princip, no, kot je bil proračun, se pravi vse postavke in tudi vse projekte v načrtu razvojnih programov opredeljene za njihovo realizacijo. Lansko leto je bilo po vseh kriterijih uspešno leto, a ne, se pravi leto, kjer smo dejansko povečali prihodke, odhodke smo na določenih segmentih znižali. To pomeni, da smo tiste tekoče odhodke uspeli držati pod ravnimi, za kjere smo pač predvideli, da jih bomo pač imeli oziroma da bomo ta sredstva porabili. To pa pomeni, da smo na koncu leta kar neki denarnih sredstev prišparali, po domače povedano, oziroma privrčevali in jih potem kot prihodek oziroma kot neko stanje vključili v letošnji proračun. Zelo pomembno se mi tudi zdi, da smo zniževali kreditno izpostavljenost, se pravi, da smo v lanskem letu odplačali več kredita, kakor smo ga najeli in s tem pač pomembno zadnjih breko 3-4 letih znižujemo ta trend zadolževanja, ker kot se zdaj vidi, a ne, so krediti postali dragi, obrestne mere se skokovito in naglo povišujejo in to pač vse vpliva tudi potem na proračun in v letošnjem letu so ti odhodki za obrestno mero narasli bistveno več, kot smo mi prvotno, bom rekel, upali, da bojo. No. Zdaj so nekje na 3,5% in še nič ne kaže, da bo to končna postaja. Kar bi mogoče še pojasnil, no, da upamo, no, in želimo si, da bi ta trend odplačevanja teh, bom rekel, kreditov pač tudi nadaljevali. V preteklosti se vsi mogoče spomnite določenih podatkov, da je bila občina Litija zelo, na zelo visokem mestu po zadolženosti in v zadnjih letih oziroma v zadnjem letu smo bistveno ta položaj izboljšali, se pravi, da so nas prehitele tudi, bom rekel, takšne občine, ne, ki so pred leti govorili, da je to nemogoče, tako kot je Ljubljana, ne, ki že presega čez 1000 evrov na glavo prebivalca. S tem, da imamo, a ne, v občini tudi znatno premoženje, ki smo ga, bom rekel, financirali s temi krediti, tako da dejansko se moramo zavedati, da je v ta skupni obseg vštet tudi medgeneracijski dom oziroma medgeneracijsko središče Šmelc, ki je po nekih naših ocenah v celoti vredno cirka 10 milijonov evrov, se pravi, da občina Litija ima, če hočete po domače povedati, neko srebrnino, ki bi jo lahko v določenih primerih potem tudi aktivirala v neke druge namene, če bo kdaj to v prihodnje potrebno. Ne. Se pravi, več od tega mogoče ne bi hodil v podrobnosti, ker je pač iz tega dokumenta pač vse razvidno. Zdaj manko, a ne, žal se nam je lansko leto zgodilo, da pri nekih dražbah nismo bili uspešni, zato so kapitalski prihodki mogoče edini, ki stopajo po velikosti, bom rekel, oziroma po realizaciji v negativno, se pravi, da nismo dosegli načrtovanega plana, tako da za letošnje leto, no, upamo, da bomo bolj uspešni in da bomo ta cilj, bom rekel, tudi v celoti izpolnili. Zdaj, kakih takih posebnosti, no, ja, to, kot sem že omenil, no, ta, bom rekel, poročilo ravnanja s stvarnim premoženjem imate pa za vse parcele, za katere občina Litija sklenila pravne posle, tako da je dejansko zadeva jasna, transparentna in tudi mogoče samo toliko, a ne, vse te prodaje se vodijo po postopku, ki jih predvideva zakon in pa uredba o ravnanju stvarnim premoženjem države, občin in lokalnih samoupravnih skupnosti. To pomeni, da
je osnovno načelo pri teh zadevah transparentnost, kar pomeni, da mi za vsako prodajo, ki jo načrtujemo, moramo obveščati javnost na naši spletni strani. Včasih je odziv več ponudnikov, več interesentov, včasih smo malo manj uspešni. Se pravi, planiramo pa v letošnjem letu tudi ene dve, tri javne dražbe oziroma zbiranje ponudb, ker imamo še kar nekaj tega premoženja, ki ga občina ne potrebuje. Mi se zdaj pogovarjamo o premoženju, ki ga občina za svoje delovanje ne potrebuje in tudi zakon nalaga, da občina ne sme kupičiti premoženja. Se pravi, da pač kupuje in ima v lasti samo tisto, kar je potrebno za njeno delovanje ali v neki bližnji prihodnosti. Se pravi, toliko, ker je bilo, zato je to pojasnjujem, ker je v preteklosti bilo večkrat to izpostavljeno kot neko tako področje. Zato sem želel mačkano več pojasniti. Drugih zadev pa ni. Zdaj upamo, da bo letošnje leto tudi uspešno. Zdaj pri realizaciji trenutno nekih večjih izdatkov z proračuna še nismo imeli, imamo pač te tekoče, bom rekel, transfere in pa izdatke, obratovalne stroške, izdatke za plače. In nekako likvidnost držimo na kar dost visokem nivoju. Trenutno imamo v blagajni cirka 2 milijona 200 tisoč evrov, ki jih bomo pač tekom leta porabljali za vse te načrtovane projekte, tako da ni nobenega strahu, da občina Litija tistega, kar je bilo predvideno, ne bi mogla izpolniti, se pravi to že zadnjih par let. Je tako da jaz upam, da bo tudi dokument za leto 2023, ki ga bomo pač predstavljali v naslednjem letu, podoben temu, ki je pred vami. In skor težje bi bilo leto bolj uspešno strani financ, kot je bilo lansko leto. Mi se samo bojimo te krize, predvsem dvigovanja obresti, in pa morebitne neke gospodarske negotovosti, ker to bi pa potem lahko vplivali tudi na prihodke občine in pač redno spremljamo stanje in se bomo na to tudi odzvali. Hvala, jaz upam, da boste to gradivo potrdili. Gradivo je pa pač v vsakem primeru tudi javno, vsakoletno objavljeno na EPES-u. In si ga lahko vsak tudi za nazaj, za pretekla leta tudi pogleda. Hvala. Hvala za besedo. Lep dober večer vsem skupaj. Ja, odbor za finance je z 9 glasovi ali drugače soglasno potrdil to zaključno poročilo za leto 2022. Ugotavljamo, da je bilo planiranje izdatkov in planiranja prihodkov dokaj dobro, glede na to, da je bil ta proračun pravzaprav prvič sestavljen že v letu 2020 in da smo seveda potem po enem letu, ko se je začela realizacija, v letu 2022 je bilo pač potrebno te izdatke, prihodke uravnotežiti s tremi rebalansi. Tako da mislim, da je bilo, tako kot je že direktor povedal, načrtovanje in pa potem tudi realizacija samih odhodkov dobra. Zdaj, nadzorni odbor občine je verjetno že obravnaval ali pa ni, ali pa še bo. Kot vem, so bili vabljeni vsi člani nadzornega odbora občine. Kot vodja svetniške skupine lahko rečem, da sem vesel in zadovoljen, da je naš član nadzornega odbora, mislim, da je edini prisoten danes na seji, strani nadzornega odbora, gospod Rifet Hožič, tako da je sej eden od nadzornikov prišel na sejo, kar je tudi prav glede na to, da so vsi vabila dobili. V vsebino se ne bi spuščal, sem podrobno prebral poročilo, tudi poslušal direktorja, tako da, če bi želel, seveda bi lahko razpravljal na dolgo in široko, postavljal vprašanje, ampak jaz mislim, da je glede na to, kakor smo se pač na občinskem svetu odločali o proračunih, torej v preteklosti, da so bili tudi projekti realizirani, tako kot smo si tudi zamislili,
in da tudi ne vidim nobenih, samih težav okrog poslovanja, okrog številk, okrog same vsebine, tako da hvala za pripravljeno poročilo, kvalitetno. Hvala lepa, gospodu Doblekarju za razpravo. Želi še kdo dodatno razpravo pri tej točki? Mogoče samo to, da pač pojasnim. Nadzorni odbor, se to je bilo že eno od vprašanj tudi na kolegiju, ko smo pred sejo občinskega sveta. Namreč nadzorni odbor ima svojo neodvisno nadzorno vlogo in si način dela postavi z sprejetjem letnega programa. Kot sem pa obveščen, je nadzorni odbor imel že eno uvodno sejo, naslednjo bo imel v začetku aprila in je tudi postavil na dnevni red, se pravi, tako načrt dela, kot seveda tudi potem obravnavo zaključene račune. In nadzorni odbor bo najmanj enkrat letno ali po potrebi dobil možnost, da se predstavi ali poročilo ali po določeno, recimo, problematiko občinskemu svetu. Dobro, prehajamo na odločanje in sprejem naslednjega sklepa. Občinski svet občine Tija sprejme zaključni račun proračuna občine Tija za leto 2022. Ugotavljam navzočnost. Kdo je za, prosim, za dvig modrega kartona. Tudi 23 so glasno sprejeto. Hvala lepa. Tako smo točko 1 izčrpali. Prehajamo na točko 2, to je poročilo o delu knjižnice Litija za leto 2022. Z nami je tudi direktorica, gospa Andreja Štuhec, in jo kar lepo vabim za predstavitev. Pozdravljeni, spoštovani navzoči, hvala lepa za priložnost, da lahko predstavim našo malo knjižnico, naši kar veliki občini in danes prav s posebne tolšniške perspektive. Lani sem vam našo knjižnico predstavljala na Svetovni dan poezije. To je bil 21. marec. Spomnila sem vas na leto Jožeta Šmita, ki je živel in delal v Litiji. Misel nam je v knjižnici všeč in nas spodbuja, takrat, ko si prizadevamo, da branje, lepo besedo, kulturo in omiko približujemo našim uporabnikom, našim občanom. In lani smo naredili 232 dogodkov aktivnosti, sami ali pa v sodelovanju z drugimi. In na eni od teh prireditev, na literarnem večeru z Goranom Vojnovićem, je bilo zelo iskrivo, zelo zanimivo. Ampak nič se ne zgodi samo po sebi. Da ima človek rad knjige, pa da vzljubi branje, je potrebna vzgoja, potrebna je vztrajnost in pa predanost mnogih. In ključni člen v tej verigi smo tudi mi, knjižničari in seveda knjižnice. Skozi leto 2022 smo knjižničari v Litiji stopali z neko novo smelostjo in zupanjem. Razmere v družbi so se končno umirile. Razrahljala se je birokracija in tisti krč v smislu, kaj pa, če se spet kaj zgodi, če kdo zboli, če bomo morali zapreti in podobno. Ta krč je popustil in mi smo se umaknili, končno smo rekli, k našim uporabnikom. Številka poslovanja iz leta 2021 in 2022 so nas hromile in so nas navdale z bojaznijo. Bralce izgubljamo, obiskovalce dejavnosti prav tako. Izposoja je nizka, številke so se prepolovile glede na leto 2019. In spraševali smo se, kako bo čez 10, kako bo čez 20 let, kdo bo sploh še bral. Ampak v danih okoliščinah, v katerih delujemo, smo se močno trudili s pozivanji in s prepričevanji, predvsem vzgojno-izobraževalnim ustanovam, pa tudi k družinam smo se obračali, oblike so bile drugačne in pa pristopi tudi, da bi se le končno pričeli uporabniki in člani vračati v knjižnico. Pa poglejmo, kakšni so kazalci iz leta 2022. Odprtost knjižnice je v skladu z uredbo o poslovanju knjižnic. Naše vrednosti so celo nad zapovedanimi oziroma nad pričakovanimi. 53 ur na teden je odprta osrednja knjižnica,
pa bi naj bi bili 45. Krajevna v Šmartnem je odprta 28 ur, pa naj bi bili 20 ur. Potujoča knjižnica je odprta 23 ur na teden, normativ je 20 ur. Zaloga knjig oziroma gradiva je primerna, lahko bi bila še manjša glede na naše prostorske pogoje. Nakup gradiva pa vsako leto izvedemo glede na minimalne pogoje in sicer smo nad minimalnimi pogoji, ti zapovedujejo 150 enot na tisoč, mi jih kupimo 170, ampak tu so še standardi, standardi pa predpisujejo, da bi knjižnice kupile 250 enot knjižničnega gradiva na tisoč prebivalcev, tega pa zlepa ne bomo dosegli. Če pogledate, tudi številka nakupa se je zmanjšala glede na predhodno leto, to je edina številka, kjer je indeks manjši, to pa zato, ker se je knjižnično gradivo podražilo, mi pa smo imeli na voljo enako vsoto sredstev. Lastnih sredstev, torej tale blagajna, kaže, da smo imeli nekaj več sredstev, število zaposlenih pa je že več let enako. Tale razpredelnica pa prikazuje specifične kazalce, kot so obisk, izposoja, članstvo, prireditve, ki pa kažejo tisto pravo dinamiko delovanja knjižnice oziroma po njih vidimo, kako knjižnica dejansko živi. Te številke so se vse povečale in se počasi približujejo nivoju iz leta 2019. Za primerjavo pa ostajata še minuli leti. Za stroko sta najpomembnejši številki oziroma najpomembnejša kriterija izposoja in aktivno članstvo. Ta dva sta tudi najbolj natančno izmerjena. Izposoja se je povečala za 17%, aktivnih članov pa imamo več za 6%. Program dejavnosti je bil v knjižnici realiziran domala v celoti. Ampak tako na prireditvenem področju, kot na področju sodelovanj z društvi, ustanovami in posamezniki. Pripravili smo več dogodkov, kot smo jih načrtovali, kot pa sem že omenila, največ je bilo dogodkov oziroma dejavnosti, ki smo jih usmerili na pedagoško-vzgojne oziroma bralno-spodbujevalne. In to se nam je kar precej obrestovalo na naših dogodkih, ki jih namenjamo predšolskim generacijam, se tako kartare obiska oziroma obiskovalcev. Vsekakor se je pa potrebno zavedati, da je utrip v knjižnični mreži seštevek delovanja vseh treh enot, ki jih imamo. To se pravi Litija, Šmartno in potujoča knjižnica. Tale graf oziroma strukturni krog nam kaže izposojo. Vidimo, da največja frekvenca oziroma največji delež predstavlja litijska knjižnica. Sledi Šmartno, nato pa še potujoča knjižnica. Izvedli smo za nas zelo pomembno investicijo v lanskem letu, to je nakup strežnika, ki je bil v knjižnici od leta 2008. Tudi vse pogodbene aktivnosti oziroma obveznosti med ustanovitelji in ministrstvom so bile sprejete oziroma so bile izvedene. Financiranje je teklo redno in skladno s pogodbami. Leto smo zaključili s pozitivnim poslovnim izidom, in zato so nekako številke dobre. Kako pa smo bili uspešni z vplivanjem na druga področja? To je pa malo težje reči, ker je vse opisno, ampak tudi težko je to izmeriti. Ampak glede na številna sodelovanja, ki smo jih imeli, in pa na vtise, ki jih dobivamo nazaj, lahko rečem, da lahko ocenjujem, moja ocena je seveda subjektivna, da je bilo leto dobro, na nekaterih področjih celo odlično. In to je neke vrste sinopsis, izvleček iz poslovanja leta 2022 in dovolite mi, da vam še malo, bom rekla, subjektivno predstavim vašo knjižnico. Delujemo v glavarstvu, to je v hiši, ki je stara več kot 160 let in kot vidite, je včasih ta hiša prav bodla v oči. Potem pa se je počasi utopila v mesto in postala tako malo neznatna temu recimo. Ampak da bi se to zgodilo knjižnični dejavnosti, pa ne smemo dopustiti. 40 let deluje knjižnica v tej hiši, od leta 82 naprej pišemo zgodbo o knjižnici. V letu 2002
pred 20 leti je bila zaključena njena 10-letna obnova. In od takrat za to lepo hišo lepo skrbimo in si prizadevamo, da bi se obiskovalci v tej knjižnici lepo in dobro počutili. Dejavnost, ki jo izvajamo, je za skupnost pomembna. Res je tiha, mogoče je celo pretiha, mogoče je preveč odmaknjena. Ampak da znamo, zmoremo in hočemo brati, tako posamezniki kot skupnost, je zelo pomembno. In da smo v današnjih časih knjižničari in knjižnice lahko prepričljivi, da smo sploh lahko konkurenčni, potrebujemo pa pomoč, razumevanje in veliko podpore strani svojega ustanovitelja oziroma obeh ustanoviteljev. Ta podpora pa res ni kar tako na lepe oči, saj imamo zakonodajo in področne predpise. Kako kaže v našem zavodu? Knjižnica izpolnjuje minimalne pogoje za delo, ki jih določa nedavno spremenjeni pravilnik o osnovnih storitvah knjižnične dejavnosti. Na drugi strani pa imamo tudi standarde za splošne knjižnice. Tem se pa nikoli nismo uspeli dovolj približati. So tam nekje na obzorju, ampak ne na našem dosegu. In kaj nas pri našem delovanju, pri izvajanju javne službe in poslanstvu, če hočete temu reči tako, najbolj prizadeva? To je gotovo prostor naše osrednje litijske knjižnice, ki naj bi bila srce, pa tudi kraja in tudi občine. In ta prostor meri 660 kvadratnih metrov. Uporabnikom je na voljo 414 kvadratov, vključno s hodniki. Po standardih za splošne knjižnice naj bi imeli za 10.000 prebivalcev 1200 kvadratnih metrov. Število vseh prebivalcev obeh občin, torej naših potencialnih uporabnikov, pa je 21.100. Torej ne bi potrebovali samo še enkrat toliko, ampak še malo več prostora. In vsak kvadratni meter naše litijske knjižnice je neizmerno dragocen. Niti ene police več ne moremo postaviti vanjo. Novi pravilnik o minimalnih pogojih za izvajanje knjižnične dejavnosti je bil objavljen 5. marca letos. Tam je zapisano, da naj bi imela osrednja knjižnica najmanj 500 kvadratov. Seveda, ta minimum obstaja, ampak kdo bo hodil v knjižnico, ki se naslanja na minimume vseh vrst? V knjižnico, kjer ni študijske čitalnice? V knjižnico, kjer ni malo bolj drugačnega mladinskega oddelka? V knjižnico, kjer invalid ne more na stranišče, pa tudi v prvo nadstropje ne, kjer bi dobil knjige zase. V knjižnico, kjer še marsikaj ni mogoče, je pa zelo zaželeno. V knjižnico, kjer v bistvu ni urejene splošne dostopnosti. Naše pravlične ure obiskuje tudi po 25 otrok. Gneča je. To pomeni, da dobro vzgajamo svoje bodoče bralce. 11,5 zaposlenih dela na 4 lokacijah, v 2 izmenah, imamo sobotno dežurstvo za litijsko knjižnico, 8 od njih je strokovnih delavcev. In kadar imamo odsotnosti ali strokovni delavci izvajajo pedagoško dejavnost, ali pa so v domu za ostarele ali varstveno-delovnem centru, ali so zaposleni s nakupom gradiva in drugimi strokovnimi opravili, takrat te vrzeli v strokovnem delu zapolnjujemo še direktorica, informatik in poslovna sekretarka. Tudi na prireditvenem področju in v domoznanstvenem oddelku je tako. In da vsi delamo vse, najbrž ni dobro, oziroma najbrž na dolgi rok ne bomo delali dovolj dobro. Trenutno je v našo knjižnico vpisanih 21% vse populacije občine oziroma obeh občin. Imeli pa smo že boljše čase, ko je bil ta odstotek 23. Za primerjavo naj povem, da ima kakšna slovenska občina v knjižnico vpisanih tudi po 25% in več. In v takšne občine litijski knjižničari radi pogledamo, oziroma še rajši vidimo njihove knjižnice. Zato, da ne izgubimo navdiha in vsako leto pogledamo čez planke, obiščemo novejšo in malo bolj posebno slovensko knjižnico. In imamo kaj videti. Tole je knjižnica v Radovljici. Kraljuje na njihovem osrednjem trgu. Res je lepa. Lani smo bili v Krškem. Tam
se je knjižnica, tako kot reka Sava, ki je bila navdih arhitektki, zlila v staro mestno jedro. To jedro je celo spomeniško zaščiteno in zelo, zelo prostorsko omejeno. In imeli smo kaj videti. Izvedeli smo tudi, da bodo v Krškem obdržali tudi staro knjižnico. Bila pa sem pred leti, v letu 17 je bilo tudi na spoznavanju nizozemskih knjižnic. Spoznavali smo različne, od ogromno ogromnih do malo manj ogromnih. In tudi pri slednjih je ostalo zavedanje, da je možno imeti izjemno knjižnico in da je možno z njo dati kraju izjemen pečat. In za zaključek z vami delim eno takšno impresijo. Ena od treh knjižnic v kraju Almere je nova knjižnica Almere. Gre za okrožje oziroma občino, ki ima okoli 60 tisoč prebivalcev in, kot sem dejala, tri knjižnice. In ta knjižnica naredi vtis izjemnimi arhitekturnimi, oblikovalskimi in storitvenimi presežki. Ampak res je, ta knjižnica ima svojih 11 tisoč kvadratov, ampak ni bila med največjimi. In ta knjižnica je kot en takšen otoček sredi džungle v tem mestu, v katerem uživo igra pianist, ki pričara spokojnost, ko se izbira gradivo, ali pa obiščeš knjižnico kar tako. Saj to knjižnico za obisk priporočajo tudi turistične agencije. Ampak ta knjižnica me ni navdušila samo s svojim izgledom, svojo dimenzionalnostjo, ampak strokovnimi pristopi. Gradivo je postavljeno nizko, na preglednih policah, nobene utesnjenosti. Domiselne so rešitve in poudarki, ki vabijo k odzivnosti obiskovalcev. Knjige so kot v knjigarni. Pa kotički, otroški igravni, glasbeni, čitalnica, mala kinodvorana, restauracija, na eni strani japonski vrt, na drugi strani pa moderni digitalni displeji. No, v takem ambijentu obiskovalcem res čas zelo hitro mine in tudi politika je spoznala, da so knjižnice najboljša asimilacijska in povezovalna središča, ker priseljence najlažje čisto brez prisile kulturno vključijo v okolje, kamor so prišli. Vsebine v knjižnici se razraščajo. Dobro veste, da mi nismo le hranitelji in izposojevalci knjig, ampak da se pri nas dogaja, oziroma da bi se lahko dogajalo vse mogoče. In da bi včasih najraje knjižnico raztegnila kot en tak meh na harmoniki, da bi lahko sprejeli vse, ki si to želijo, kot bi vi sprejeli svoje obiskovalce v domači dnevni sobi. Pomlad je in okoli nas vse raste. Tudi litijska knjižnica bo morala slej ko prej zrasti, da nam bo dajala vse tisto, za kar je ustanovljena, kar od nje pričakujete, kar od nje potrebujemo, da bomo rasli tudi mi. Pa da nam bo veselje in ponos. Cenjena članica vašega občinskega sveta, vaša kolegica, ki je tudi naša obiskovalka in oseba z občutkom za spreminjanje družbe, je na odboru za družbene dejavnosti dejala, da si občani zaslužimo lepo in prostorno knjižnico. Zaslužijo so jo vsi občani, ne le 1400 aktivnih članov, ampak vsa skupnost. Gospa Vida Lukač je povedala tisto, kar meni že dolgo let leži na srcu, kar si želim in upam, da litijska knjižnica kmalo doživi svojo renesanso oziroma svojo pomlad. Hvala za vašo pozornost. Vem, da sem jo odtegnila malo več, kot se pričakovali, ampak samo enkrat na leto pridem k vam. Hvala. Hvala lepa. Dobro večer in hvala za besedo. Odbor za družbene dejavnosti je poročilo v delu knjižnice kar dovolj podrobno predelal. Bili smo zelo zadovoljni s pripravljenim besedilom in obenem zelo zaskrbljeni nad stanjem, s katerim smo se saj nekateri znova pač zelo seznanili, v kakšnem stanju trenutno je knjižnica v Litiji. Ni nam bilo vseeno, da knjižnica nima dovolj prostora za vse svoje vsebine, ki jih želi predstaviti občanom. Ni nam bilo vseeno, da v knjižnico ne morejo vsi občani občine Litija, da se sooča s takimi arhitektonskimi ovirami, ki to onemogočajo. Zato smo sprejeli dva sklepa.
In sicer prvi sklep, da je poročilo primerno, da se ga danes obravnava, in drugi sklep, da bomo o prostorski stiski občine Litija razpravljali tudi na naslednjih sejah in smo zato prosili župana oziroma upravno občinsko upravo, da nam predloži vse aktivnosti, ki so bile že do sedaj narejene za rešitev prostorske stiske, da lahko vidimo, kako lahko skupaj bolj aktivno pristopimo, da se ta stiska s knjižnice, no, s katero se soočajo vsako leto bolj, res začne reševati oziroma reši. Hvala. Lep pozdrav vsem, hvala za besedo. Jaz bi še enkrat pohvalila izčrpno poročilo gospe Andreje Štuhec o delu knjižnice Litija. Bi pa še enkrat poudarila. Aktivnih članov je 4467, v letu 2021 jih je bilo 4193, se pravi število aktivnih članov narašča. Od tega je 1/3 osnovnošolcev, 1/3 zaposlenih, 1/3 pa ostalih občanov. Knjižnica Litija je po podatkih iz poročila izposodila v lanskem letu 238.056 enot gradiva. To je ogromna številka. Kaj hočem reči? Litijska knjižnica je osrednja kulturna ustanova. In res je, včasih je bila v Farbarjevem turnu. Potem se je prebivalstvo, občani, število občanov povečevalo, se je tudi knjižnica preselila v te prostore, kjer je zdaj. Ampak, ker se vse razvija, se razvija tudi knjižnica in njena dejavnost in zato se mi zdi prav, da za prihodnost, za prihodna leta, da se planira nov objekt ali pa se predvidi, če je kakšen starejši objekt v Litiji, ki bi bil potrebno prenovo, rekonstrukcijo, idealen potrebno knjižnico. Tudi jaz sem bila v parih knjižnicah, ne samo v Sloveniji, in moram reči, da, to take, da so to ustanove, kjer grejo ljudje z veseljem, kjer se sprostijo, kjer se izobražujejo, kjer duhovno rastejo na vseh področjih. In knjižnica ni samo izposoja knjige, je razvijanje branja, pisanja, razvijanje človeške kulture. In pravzaprav zato, kar smo, je bila velika zasluga razvoja knjige. Zato upam, da bomo zmogli v prihodnjih letih in da bomo dali tudi možnost za novo knjižnico. Ja, hvala za besedo. Moram reči, da sem najbrž kar bolj redna obiskovalka prireditev, ki so v knjižnici Litiji. In zato bi rekla direktorci, da kot je potem na koncu omenila, da je to sedaj postala neznatna stavba v mestu Litija. Mislim, da ni, da je vsaki stavbi pravzaprav daje pomen vsebina. In jaz mislim, da imate v knjižnici Litije zelo bogato, raznoliko vsebino in ta vsebina privablja ljudi. Me sicer malo, bom rekla, včasih sem kar malo zgrožena, glede na to, da so tako kvalitetne, kakovostne prireditve v knjižnici, pa smo ponavadi stalno eni in isti obiskovalci, ker do 5-10 nas pride. So pa tudi dogodki, seveda, ki so boljše obiskani. Tako da se popolnoma strinjam, da najbrž bo potrebno razmišljati o bolj primernih prostorih, ampak mislim pa predvsem glede na to, da niso ti prostori dostopni za invalide, a ne? Tudi najbrž imate sami uslužbenci zelo velike težave pri prenašanju knjig iz enega nadstropja v drugo nadstropje, ampak mislim, da vse le ni tako, bom rekla, temačno, da se da marsikaj pač tudi nadoknaditi z vsebino in z delom tistih ljudi, ki so v tej službi. Hvala lepa. Hvala za besedo. Jaz bi tukaj nadaljeval oziroma se strinjam s tem, da ni vse tako temačno. Stavba je sicer lepa, lepo vzdrževana, tudi vsakič, ko pridete predstaviti poročilo,
zastavim veliko vprašanj, zdaj tokrat jih ne bom, zato ker jih ni potrebno, ker sem iz poročila dobil vse informacije. Jaz verjamem, da si mrzdo želi tudi v naši svetniški skupini, si želimo, da bi bila knjižnica nov objekt, sodoben objekt, sveto objekt, primeren za veliko število knjig, za dogodke in tako naprej. Skratka, vsi si to želimo, jaz ne verjamem, da je do tukaj izmed nas si tega ne želi. Ne? To si vsi želimo, verjetno si tudi župan to želi, ne? Pa občinsko upravo. Ne? Ampak, veste, enkrat bi mogoče bilo dobro še kakšna reč na to temo, kaj so prioritete oziroma kam bomo denar vlagali. Vemo, da so vzgojno izobraževalni zavodi, športni objekti in tako naprej tudi potrebni financiranja, pa čistilne naprave in to ogromen denarja. Ne? Tako da, če bomo dosegli skupen konsens, da bomo vložili v novo knjižnico, ne, nekaj milijonov evrov, mi smo takoj za, mi smo takoj za to. Takoj smo za to in podpiramo to vsekakor. Je pa res, da je to stvar tudi preteklosti, kako se je v preteklosti to počelo. Ne? Starejše smo trpali v stare gradove, knjižnice v stare hiše iz leta 1900, v glavarstva, osnovne šole pa na sodišča, stare hiše iz 1905. leta recimo. Ne? To tako je bilo, ne? In vse naenkrat je težko rešiti. Ne? In tukaj brez pomoči, velike pomoči države, ki bo enkrat razumela, da niso samo mehke vsebine tisto, kar ne bi bilo, ampak da je tukaj tudi infrastruktura, ki so jo občine še kako potrebne, ali pa javni zavodi, ko bodo najdeli denar za sofinanciranje za take objekte, bo potem tudi občinam lažje in bodo tudi lahko javni zavodi veliko bolj delali, bolj kvalitetno, v boljših delovnih pogojih in vse bo bolje tudi za vse nas ali pa vse občanke in občane, ki koristimo te storitve. Tako da še enkrat za zaključek hvala lepa za izčrpno poročilo in za lepo predstavljeno poročilo, tako malo pesniško. Zmeraj vas rad poslušam in verjamem, da bo tako tudi naprej in verjamem, da bo tudi drugo leto problem infrastruktura oziroma stavba, ampak tako pač je, žal, hvala lepa. Zdaj, preden jaz zaključim, mislim, da je tudi prav, da še potem dam besedo gospe direktorci, ampak mogoče par misli, preden preidemo potem tudi na samo odločanje. Jaz moram reči, da sem ponosen na našo litijsko knjižnico, na delo, ki ga upravlja celoten kolektiv. Mislim, da je to dejansko, predstavljate tisto dušo na tem področju razvoja kulture, ne samo v naši, tudi v sosednji občini, tudi širše. Zagotovo so težave. Knjižnica je premehna in mislim, da bomo v prihodnjih dneh končno zdaj oblikovali predlog za imenovanje odbora, mislim, da bo to še v tem tednu, ki bo začel z, se pravi, iskanjem dolgoročnih rešitev ali nadgradne obstoječe knjižnice oziroma izgradne novega objekta ali pa ureditev nove lokacije. Zagotovo je pa to dolgoročen projekt. Mi se ga moramo zavedati, da to ne bo čez noč, da to ne bo jutri ali da bo to v dveh ali treh letih. To si moramo najbrž kar zagotoviti, ker moramo vedeti, da smo tukaj tudi dve občine, ne samo ena občina, ne, za zagotavljanje financiranja take investicije in pa finančne možnosti ene in druge občine. Tako da, in pa prioritete ene in druge občine. Ne, tudi to moramo je. Ampak, ne glede na to, dolg časa smo usklajevali ta odbor, najbrž prej dve let, vse skupaj, kar poteka to usklajevanje, mislim, da smo zdaj res v ciljnem finišu in to je prvi korak v smeri, da si zastavimo ta cilj in da pridemo tudi do konca, se pravi tega cilja. To mislim, da je pomembno sporočilo današnje seje. Drugo, zagotovo je pa potrebno ene rešitve poiskati tudi v vmesnem času.
Jaz mislim, da če danes pride invalid v Litijsko knjižnico, da ga poskušate po najboljših močeh, kljub breko neustreznim arhitekturnim rešitvam, oskrbeti, mogoče pa dobro, da ko bomo začeli to debato o, se pravi, ali novi lokaciji, ali nadgradni obstoječe, da si zastavimo še eno nalogo, kaj narediti pa v mestnem času vsaj tiste rešitve, ki bodo mogoče delno olajšale funkcioniranje te prepotrebne inštitucije, predvsem pa uporabnikom. No. Če tukaj naredimo karkoli lahko, v danih razmerah mislim, da je to zagotovo naša odgovornost in pa skrb, da to postorimo. Drugače pa mislim, da je delo knjižnice zagotovo v ponos breku našemu območju. Ne glede na to, da prostorsko nismo ustrezno usposobljeni. Ne. Jaz mislim, da mnogokrat moram odkrito povedati. Ne rešujejo zidovi vsega poslanstva za posamezno področje, ampak so najprej ljudje. Pri ljudeh sem jaz pripričan, da dajo vse od sebe. Res pa je, da prostorske problematike pa ne morejo nadoknaditi. To pa je ti problem, ki mogoče marsikakšnega, ki bi prišel tudi na dogodek, ne, na dogodek, tako kot je prej omenila podžupanja, ali pa na drugo možno uporabo, se pravi, storitev, ki jih nudi knjižnica, pa jih zdaj ne more nuditi, da bi jih seveda tudi dobil. In s tem postala tudi bolj zanimiva za uporabnike. Gospa direktorica, izvolite. Za zaključno besedo. Ja. Da se zgodba ponavlja vsako leto, tudi vzamem na znanje. Od leta 2008 dalje, ko sem upozorila na to, se ponavljam in bom rekla, človek se tudi izpoje ob takšnih, bom rekla, ponavljajočih se temah. Lepo knjižnico imamo, zelo se trudimo za to, da je takšna, tudi zato se trudimo, iščemo izvirnih idej, da jo napolnimo z dobrimi vsebinami. Lahko bi rekla, da knjižnica dobro živi v svojem tradicionalnem poslanstvu, v smislu izposoje knjig, v smislu obiskovanja tradicionalnih uporabnikov. Si pa upam trditi, da kakšnega pametnega razvoja s takšno knjižnico, preboja, bom rekla, ne samo razvoja, pa ne moremo pričakovati. Zato sem vesela, da je prišlo do tega, da se bomo začeli pogovarjati in skupaj iskati rešitve. Sami knjižničari jih nimamo. Sem pa prepričana, da bomo lahko zelo konkretno oziroma navdušeno prispevali k temu, da se bo zgodba, uspešna zgodba litijskega knjižničarstva nadaljevala. Hvala. Občinski svet se je seznanil s poročilom o delu knjižnice Litija za leto 2022, ugotavljam odločno. 23, to je za predlog sklepa, prosim, da imamo karton. Tudi 23 so glasno. Hvala lepa. Tako smo še pred točko 2, se zahvaljujem spet direktorici za sodelovanje in prispevek pri tej točki. Prehajamo na točko 3, to je poročilo o delu glasbene šole Litija Šmartno za leto 2022. Z nami je tako ravnateljica, gospa Brigita Šuler. Hvala lepa. Lepe pozdrave vam prinašam tudi iz glasbene šole Litija Šmartno. Leto, ki je za nami, je bilo zelo pestro, turbulentno, včasih tudi neprijetno, vseeno, kar se tiče realizacije zastavljenih ciljev, nad vse uspešno. Številke, ki jih je pripravil naš računovodja, pričajo, da smo prihranili celo nekaj denarja, ki ga nameravamo uporabiti za didaktične pripomočke oziroma inštrumente in pa za pripravo 70. obletnice, ki jo slavimo v naslednjem šolskem letu. V šolskem letu 2021-2022 smo se prebudili na nek način iz pokoronskega počitka, vsaj na področju koncertiranja in vse nastope izpeljali, le nekatere smo bili primorani terminsko predstaviti, bodi si zaradi bolniške odsotnosti učiteljev ali pa učencev.
Kar je bilo za nas najpomembnejše pa je to, da je pouk že potekal normalno, nemoteno. Smo se pa seveda držali protikoronskih ukrepov in se testirali oziroma cepili in preverjali pa se te pogoje zunanjim obiskovalcem na nastopih. V prejšnjem letu smo organizirali ali pa se udeležili rekordno število nastopov, kar 71 vseh skupaj, pa smo verjetno še kakšen gostujoči nastop manjšega tipa izpustili pri tej številki. Tudi glasbena tekmovanja so ponovno stekla v živo. Že v prejšnjem šolskem letu so naši učenci osvojili 6 zlatih in 3 srebrna priznanja. V zlato knjigo oziroma knjigo najboljših dosežkov pa se je vpisalo 13 učencev. Vseh učencev je bilo v prejšnjem šolskem letu vpisanih 269, 197 pa je tista številka za individualni pouk, ki nam jo sistemizira Ministrstvo za šolstvo. V tem šolskem letu 2022-2023 pa nam je Ministrstvo za šolstvo na podlagi prošnje odobrilo še 8 mest več. Tako da imamo trenutno na individualnem pouku vpisanih 205 otrok, vseh skupaj pa 263. Kadrovsko smo se malce pomladili in sicer smo na mesto učiteljice klavirja oziroma na mesto mene in pa bivše ravnateljice zaposlili domačina. Prav tako pa preko študentske napotnice zaposlili kot domačina tudi učitelja kitare. Reorganizirati smo morali tudi administrativno osebje in sicer smo zaposlili novo tajnico, tudi domačinko, računovodstvo pa smo predali računovodskemu servisu iz Ljubljane. Sicer pa, ker je naše glavno poslanstvo vzgajati mlade glasbenike, lokalno okolje pa obogatiti s kvalitetnimi glasbenimi dogodki in vzgajati tudi posledično dobre poslušalce, naj se vrnem nazaj na nastope, kot sem rekla, smo jih v lanskem letu organizirali res rekordno in ker je v glasbi v naših dogodkih težko govoriti z besedami, sem se odločila, da vam nekatere najpomembnejše dogodke lanskega leta malo bolj barvito predstavim, da si boste konec koncev lažje predstavljali, na kak način v bistvu sploh delujemo in kakšne možnosti za nastope, ki so za razvoj glasbenikov zelo pomembni, imajo naši učenci. Že v letu 2021 smo uredili tudi novo spletno stran, ki jo lahko vidite na projekciji, na katero se sama zelo trudim ažurno objavljati informacije in dogodke, tako da so naši obiskovalci spletne strani dejansko v celoti lahko seznanijo z našim delom. Naj začnem med najpomembnejšimi dogodki, ki jih lahko štejemo prejšnje šolsko leto oziroma leto 2022, recimo družinski nastop, vse večje koncerte v Litiji organiziramo v kulturnem centru Litija, ali pa letos smo pričeli sodelovati tudi z javnim zavodom Vogelšperk oziroma kulturnim centrom Šmartno. To so fotografije iz recimo družinskega koncerta, na katerem naši učenci nastopajo bodisi s starši oziroma z družinskimi člani. Božično novoletni koncert organiziramo v kulturnem centru Litija. Zaradi števila obiskovalcev je naša dvorana malo premajhna, sprejme 100 ljudi, tako da... Ok, bom kar nadaljevala, skratka, ja, želela sem vam pokazati nekaj fotoutrinkov. Sicer pa, da ne naštevam prav vse nastope in sem predolga, dejansko sem jih strnila nekako vsaj najpomembnejše v tem mojem letnem poročilu. Naši učitelji so zelo ustvarjalni, tako da poleg tega rednega dela in koncertov ustvarjajo tudi svoje glasbene pravljice, recimo. Že več kot 10 let zapored jih izvajamo oziroma predstavljamo vrtcem v občini Litija. Zadnji dve leti pa te pravljice tudi snemamo, se pravi ustvarimo pravo videoprodukcijo, ki je potem tudi televizija ETV recimo zavrti in pa poznaje v pomladanskem času kot promocijo ponudimo tudi osnovnošolcem. Tako da moja naslednja želja je bila, da bi delila z vami še kakšne videoutrinke, ker glasba govori poseben jezik. Recimo poleg koncertov v občini Litija oziroma Šmartno smo zelo veseli, seveda se v zadnjih dveh letih udeležujemo tudi zasavskih srečanj, zelo dobro sodelujemo z zasavskimi glasbenimi šolami. Imamo pa posebno čast, da nas že nekaj let zapored vabijo na koncerte oziroma organizacijo koncertov Viteška dvorana oziroma Festival Ljubljana. In to je ena taka posebna priložnost za naše učence v tej veličastni Viteški dvorani in bi vam rada spustila odlomek iz tega koncerta, ki se je zgodil v lani. Thank you.
glasba je uspela. Evo, že prej sem govorila pa o glasbeni pravljici. Predlansko oziroma lani smo jo posneli, ETV televizija je tudi predvajala, imamo jo na YouTube kanalu, je naša učiteljica nauka v glasbi napisala pravljica Radovedna pika polonica. In evo odlomek leti. Pika polonica, potem imamo srečo, da imamo tako res strokovno izobražene učitelje, ki zraven poučevanja še vedno koncertirajo, tako da nam zdaj že tudi več let zapored uspevajo koncerti učiteljev. Tudi tega je posnela ETV televizija. Naslednji, ki bi vam ga rada pokazala, koncert najboljših učencev, ki ga vsako leto konec leta organiziramo na gradu Vogelsberg. Lansko leto smo ga v naši dvorani zaradi slabega vremena. Lansko leto pa smo prvič organizirali tudi en poseben projekt, ki je čist izven okvirov našega rednega programa glasbene šole, in sicer je to festival Litijana, najstniški pevski festival, ki smo ga je poimenovali po mestu Litija, Litijana. Glede na to, da se na pevskem področju v Litiji kaj dosti ne dogaja, mi pa imamo v glasbeni šoli to srečo, da imamo učiteljico, ki je izobražena na področju jazz in zabavne glasbe, tako da imajo starejši učenci možnost obiskovati poleg rednega pouka tudi jazz band. Smo nekako speljali oziroma ta projekt lansko leto aprila, da smo na podlagi audicij izbrali 9 pevk, ki so oziroma pevcev, mladih pevcev, ki so izvajali oziroma peli slovenske popevke ob spremljavi našega jazz benda. Seveda nam brez pomoči donatorjev lanskega projekta ne bi uspelo izpeljati, ker gre vseeno za določena finančna sredstva, ki so potrebna, ampak festival je bil zelo uspešen, uspelo nam je tudi posneti in zrealizirati tudi televizijsko oddajo, ETV je tudi predvajal, tako da imamo letos namen to predvajati oziroma organizirati v mesecu juniju. Thank you.
upam, da nisem bila predolga s temi posnetki. Sicer pa so ti posnetki le en majhen delček vseh naših dogodkov in prireditev. Upam pa, da sem vas mogoče s temi posnetki uspela prepričati, da se katerega dogodka mogoče tudi sami udeležite ali pa si ga ogledate na našem YouTube kanalu. Skratka, zadnji projekt Litijana, no, ni toliko pomemben, se mi zdi, za samo glasbeno šolo, kot je tudi ogromnega pomena za samo okolje Litijo. Tako da dejansko upamo, da letos imamo spet, smo zbrali na podlagi audicije kar nekaj dobrih pevcev, še več domačinov kot lansko leto, tako da upamo, da maksimalno uspe. V tem šolskem letu smo poleg seveda teh odlomkov, ki sem vam jih predvajala, uspešno izvedli vse koncerte, vse dogodke, ki smo jih imeli zastavljeno v letnem načrtu. Letos tudi večer orgel na Bogenšperku, pustni nastop po dolgih letih v Kulturnem centru Šmartno in tako naprej. Gostili in organizirali pa smo tudi največje glasbeno tekmovanje Temsik. Letos smo imeli to čas, da se je disciplina tamburica in pa jazz solo izvajala v naši dvorani, v naši glasbeni šoli. Naši učenci so tudi v letošnjem šolskem letu zelo, zelo uspešni na državnih in mednarodnih tekmovanjih. Učenka flaute pa se je prejšnjega tedna z dodatnim poukom pripravljala na sprejemni izpit za konzervatorij za glasbo in balet v Ljubljani. Torej, na tekmovanju Temsik pa smo že do sedaj od meseca februarja pa do konec marca osvojili 3 zlate in 2 srebrni plaketi, na mednarodnih pa 2 zlati in 1 srebrno. Trenutno pa se naši učenci pripravljajo na kar 10 tekmovanj. Rezultati vsekakor kažejo na to, da smo po uspešnosti naših učencov dejansko na samem vrhu med slovenskimi glasbenimi šolami, čeprav smo med najmanjšimi. Redno sodelujemo in z veseljem sodelujemo tudi z Javnim zavodom za kulturo in mladino Litija, Javnim zavodom Bogenšperk, s knjižnico Litija, Šmartno, Geosom, Litija, muzejem ter vsem ostalimi društvi. Na njihova povabila se z veseljem odzovemo. Zahvala pa tudi ravnateljem osnovnih šol v 2 občinah, s katerimi lahko sodelujemo in nam z dobro voljo pomagajo tudi pri promociji glasbene šole. Z litijsko godbo tudi kar naprej iščemo nove ideje, kako bi ukrepili njihovo zasedbo. Se dogovarjamo tudi za izvedbe 2 skupnih koncertov v mesecu maju. Prav tako pa smo k sodelovanju povabili tudi šmarske tamburaše. Sodelovanje se mi zdi zelo pomembno za razvoj naše glasbene šole, predvsem pa tudi za razvoj glasbenikov v lokalnem okolju. Bolj, ko bomo učencem na nek način približali možnost ljubiteljske kulture, bolj bomo krepili tudi samo kulturo v kraju. Konec koncev pa imajo otroci na naši glasbeni šoli se možnost dejansko učiti od najboljših in predvsem najbolj izobraženih glasbenikov. Želim si, da bi lahko v tem naslednjem šolskem letu pisali še več učencev, zato bom seveda ob koncu šolskega leta spet podala prošnjo za povečanje na Ministrstvo za šolstvo. Saj bi se nam s tem povečala ne le šola, ampak tudi oddelki in s tem bi nam pripadlo malo več ur za administrativno-tehnično osebje. Zahvaljujem se tudi občini Litija za lepo sodelovanje, posluh in razumevanje v težkih časih, konec koncev tudi za poplačilo odvetniških stroškov lansko leto, ki smo jih imeli, pa naj povem, da je tudi višje sodišče zavrnilo pritožbo bivše zaposlene, tako da je zdaj ta zgodba za nas dejansko res uspešno zaključena. Hvala tudi za pomoč pri financiranju nadstandardnega pouka kitare in citar, ki se sicer financira iz lastnih sredstev. No, za konec pa še vedno upamo na tisti obljubljeni klavir, da bo naše koncertno izvajanje še bolj prijetno in uspešno. Predvsem pa upam, da vse težave, ki jih trenutno imamo, uspešno minejo, da se bomo lahko v miru pripravili na 70. obletnico, ki jo praznujemo v naslednjem šolskem letu. Nekako naša želja je, da bi organizirali osrednji koncert ob obletnici v mesecu decembru in sicer v športni dvorani Litija, da bi bilo dovolj prostora, da združimo našo oba orkestra v eno tako simfonično obliko. Tako da to bi bilo iz moje strani vse. Najlepša hvala za vašo pozornost. Hvala. Odbor je obravnaval tudi poročilo v delu glasbene šole Litija Šmartno, ga soglasno sprejel kot primernega, da se ga danes obravnava in tudi pohvalil delo glasbene šole v občini. Hvala. Hvala lepa. Hvala za besedo.
Ja, jaz vsakič vprašam za tisto za klavir, ne, če je to že urejeno. Očitno bo počasne, vkolikor še ni. Zdaj, kar se tiče pa poplačila teh stroškov, oziroma to, kar sem tudi lansko leto izpostavljal, ko je nekako prišlo do tega, ministrstvo takrat ni našlo denarja, ne? Tako da sem seveda tudi dal pobudo in predlagal, da k temu resno pristopi občino oziroma ustanoviteljica, pa me sem zanima, a je to Litijska ali Šmarska občina, ali so to obe dve skupaj? Litijska občina, pokrila stroške. Drugače pa vse torej čestitke za vse, kar delate. Mislim, da je pravno, da vas svetniki tudi pohvalimo, tako nam malo, ker imate res vsebino in veliko glasbenikov naredite v naših koncih, tako da vse čestitke, pa še uspešno delo naprej. Hvala lepa. Hvala gospodu Borisu Dobljekarju za razpravo. Odpiram možnost za dodatno razpravo poročilo. Je ni. Potem zaključujem razpravo. Jaz isto se pridružujem tem pač mnenjem, se pravi, želim, da nadaljuje s tako pozitivnim delom glasbena šola. Zelo pomembno, da ste tudi uspeli za to tožbo, tako da se je mogoče saj en kamen odvalo pomemben, tako da bo mogoče nadaljni koraki lažje. Ja, naprej glede klavirja bomo pa iskali rešitve naprej. No. V redu. Hvala. Želite še kakšno besedo? Hvala. Ne, hvala. Potem prehajamo na odločanje in sprejem naslednjega sklepa. Občinski svet občine Litija se seznanja s poročilom o delu glasbene šole Litija Šmarno v letu 2022. Dano odločnost. 23. Kdo je za? Prosim za modri karton. Tudi 23. Ne. Ja, 22, ja, vidim, da gospe Renate ni, ja, tudi 22 navzočih, se pravi navzočih 22, 22 za. Hvala lepa, tako je soglasno sprejeto poročilo, delu glasbene šole, hvala lepa, gospe ravnateljici. Prehajamo na točko 4, to je poročilo v delu policijske postaje Litija. Med nami je tudi komandir. Oziroma načelnik policijske postaje, gospod Gora Senior, izvolite. Dobar večer, lep pozdrav v mojem imenu in v imenu kolektiva, ki ga pozdravljam. Poročilo, ki je pripravljeno, ste ga dober na internetu objavljeno, je bilo. Žal tako visoke stopne oziroma tako lestvico, ko so ga gospe pred mano postavljali, zdaj ne boste videli. Res so bile dobre. Tako da, jaz ne bom vam govoril o številkah, ki ste jih že sami verjetno videli, poznate. Številke se gibljajo od leta do leta, tam malo zanihajo, ampak niso to bistvene te številke, kakor so tendence oziroma smernice, kamor kažejo in so bolj pomembne saj z mojega ali pa z našega stališča in stališča načrtovanja dela PP Litija. In tudi zaznavanje in akceptiranje problemov, s katerimi se ukvarjamo. Ne. Tako da, glede prometa, s katerim v bistvu policiste ali pa policijo najbolj povezujete ali pa povezujemo, je stanje tako, da se lani sicer malo poslabšalo, ampak če pa pogledamo na dolgi rok, zadnjih 5 let, se pa stanje niti ni toliko zelo poslabšalo oziroma se rahlo izboljšuje, ampak vseeno je bilo lani več prometnih nesreč, sicer manj s telesnimi poškodbami, ampak same materialna škoda je pa večja oziroma veliko več teh prometnih nesreč, vendar pri teh zadevah zelo hitro pride tudi do telesnih poškodb. Sam tendenca izrečenih oziroma ugotovljenih kršitev ostaja nekje na 2000 ugotovljenih kršitev na leto. Želimo si približati, da bi bilo izrečenih ukrepov nekako pol pol, to se pravi pol opozoril, pa pol ostalih ukrepov. S tem, da te ostali ukrepi so tudi
predlogi sodnikov za prekrške in to bistveno težji ukrepi oziroma samo posredovanje policistov, ne, to tudi zemi, vozili in tako naprej. Ko zaznamo neko zadevo, da je problematična, sploh če se kajkoli tam zgodi na kakšnem odseku, je moja zahteva, da se napiše dopis na DRI. V zadnjih 11 oziroma 12 letih je bilo teh dopisov 16. Vse je povezan z denarjem, pa z investicijami v cestni promet. Zdaj, koliko smo uspešni, je druga stvar, koliko nas upoštevajo, je druga, nekaj pa nas, ne. In takrat, ko je, se pol lahko tudi pogovarjamo, da se stanje zboljšuje. Pa to pač tek na dolge proge, ne. To ne moramo reči, jutri bo pa boljš, ampak čez par let bomo pa imeli tako infrastrukturo, take voznike, tako stanje, da bo stvar šla proti nuli. Tujci, geografsko smo, oziroma je občina Litija na takem mestu, da ni glavne poti za, ali pa ni najbolj zanimivo za tujce, niti nismo tranzitna destinacija, kle, niti nismo ciljna. Gdina zadeva, ki je, kle, najbolj povezana je vlak, s tem, da na vlakih jih trenutno teh tujcev ni. Kar se pa tiče ostalih kategorij tujcev, to se pravi delavcev, pa so stvari glavno na upravnih enotah, nas obveščajo o zadevah, o prispelih teh državljanih in se pol preverja, kakšen je njihov status oziroma kako se te stvari delajo. No, ni nekih težav oziroma stvari so nekako obvladljive. Najbolj boleče, kar je za občane, ali pa so najbolj takrat izpostavljeni ali pa pride do nas, je kriminaliteta, predvsem premoženje, tatvine, vlomi. Pri teh stvareh spet zadeva lahko malo gor dol zaniha, gledamo nekako, da smo nekako v procentu raziskanosti tam okoli 50%. Stvar je pa tako, da se sama premoženska kriminaliteta, glede na posamezna različna dejanja, ki jih mi statistično obdelujemo, malo spreminjano, ampak generalno gledano je tam. No. Ni nikoli, mislim, ne odstopa toliko visoko gor. Čeprav, ko imaš par zadev na toliko majhno številko, je lahko procent tak vpijoč in takrat že malo gledamo, kaj se da še narediti, da se nekaj popravi. Ne. Dosti se je dvigalo nasilje v družini, ampak to je tudi stvar naše subtilnosti, da dejansko te zadeve, kakor zaznamo najmanjše elemente kaznivega dejanja, se gre v kaznivo dejanje oziroma obravnavo kaznivih dejanj. Kakšen je splen pol na konc, se mi s tem ne ukvarjamo, to ni naše delo. Naše delo je, da na tistem trenutku, tistem momentu pač zagotavljamo suport tej žrtvi, ne glede na končni izid. Javna varnost, tukaj sem zadevo vam želel malo bolj povedati, da kršitev ZRM oziroma Zakon o varstvu javnega reda in mira in ostale kršitve, ki so povezane s splošno oziroma z javno varnostjo, niso enake, zato so mogoče te številke malo nerodno napisane. Bomo se tem še s pomočnikom pomenili, da se naslednjič to malo drugačno piše. Same kršitve JRM oziroma ZRM ne spet obstaja na tistem nivoju, se mi zdi pa, da se tendenca čez dalje bolj zmanjšuje. Kljub temu pa bo prihajalo do teh konfliktov in mi jih bomo mogli reševati. Tako da se nimamo kaj dosti slepomišati, pa zdaj metati peska v oči. Ogroženost okolja je tukaj. Zadeva je dosti široka. Pri teh stvarih je zelo razpršena pristojnost različnih inšpekcijskih služb. Te službe delujejo pač 7-15 od ponedeljka do petka, mi pa delamo skozi in stvar je tako, da enostavno v tistem času, ko inšpekcijske službe niso dostopne, pač mi popišemo in pišemo poročila. Ali pa saj z naše strani zaznavamo problem, da nismo nazaj obveščeni, kakšen je izplen oziroma
A smo sploh učinkoviti pri teh predlogih, a smo sploh učinkoviti pri teh preprečevanju teh zadev ali ne, ne. Mislim, mi lahko to sam, ali pa saj jaz lahko to spremljam pa gledam skozi prijave. Ne. To se pravi, a se nam povečuje, a se nam ne povečuje, a smo kaj naredili, a nismo nič naredili, a je to v redu, ali to ni v redu. Ne. In zaenkrat stvari kažejo, da se, mislim, vsak let je tam, ni zdaj. Vsak let se bo kdo pojavil, ko bo zakuril nekaj, vsak let se nekaj zgodi tazga, ko se ne bi smeli, ne vem, vsak let se pojavi ena dva avto odpada, ki jih je treba popucati in to traja. Sicer se spucajo, ampak je vredo, ne. Preventiva, aktivnost, skupnost, oziroma aktivnosti v skupnost usmerjeno delo, kaj se v glavnem dela z šolami, ne. Mislim, dela se tudi z SPVCP-jem, se izvede te preventivne akcije, ampak glavni del teh naših nalog je pa v bistvu, ali pa pretežni del, čeprav tudi ta je zelo pomembna, da ne bo dileme, ampak je pa na šolah v občini, tako da se tudi tukaj zelo kar nekaj dela opravi. Tako da, ne vem, v glavnem, glede zaključka bi pa sem povedal, da bi pričakoval, oziroma pričakujemo, dostkrat povemo, da želimo sem povratno informacijo ali pa mogoče nek izpostavljen problem, da se pove, ker, ne vem, jaz, če se peljem nekje, mi je čisto redo, ne, nekdo pa, ki tam živi, pa to zaznava vsak dan, mu pa je problem in če tega ne pove, zame problem rešen, ne. Ko pa bi mi to povedal, bomo pa se s tem začeli ukvarjati. Če to dobi nekdo, ki dela, ne vem, nekje drugje, je fajn, da to posreduje nam, oziroma, da se to zadeva uredi na čim večjih nivojih ali pa čim širše, da se tudi doseže nek sinergijski učinek na odločevalca ali pa na konkretnega izvajalca, da mi to pol sprovedemo nekako v dobrobit vseh. Ne, se pol malo vidimo, ne, a smo uspešni ali nismo, pa koliko smo uspešni, ne, se zadeva ponavlja, se ne ponavlja, se je uredila ali se ni uredila. Sodelovanje z inšpekcijsko službo, občinsko, medobčinsko, moram reči, da zelo dober. Je pa spet tak, ne, da moramo gledati tudi na te kadre, ki so, da delajo, oziroma, da delajo kompatibilni kadri med sabo. Ne. Tako da jaz tudi dostkrat, sicer nekaj ljudi je, a ne, ampak takrat, ko so, mora biti ta prava ekipa, da nekaj je, drugače lahko sem slabo volil naredim in njim in sep. Tako da enostavno moram reči, da kar se, mislim, same varnosti tiče v občini, ocenjujem ali pa ocenjujemo, da se stvar izboljšuje. Je pa res, da zadnje leto po koroni smo imeli kazalce precej spuščene. Mislim, v času korone se je stvar res čist zamrznila, zdaj se dviguje, ampak še zmer nismo na tistih številkah, kot smo bili 2019-2018. Tako da to je z mojega, našega vidika to. Potem prehajamo na, se pravi, seznanitev s poročilom in sprejem naslednjega sklepa. Občinski svet občine Litija se je seznanil s poročilom o delu policijske postaje Litija na območju občine Litija za leto 2022. Ugotavljam navzočnost. 23 navzočih, kdo je za? Sklep tudi 23 soglasno. Hvala lepa, tako je poročilo sprejeto na znanje. Se zahvaljujem gospodu načelniku za poročilo in seveda želim tudi uspešno delo naprej. Prehajamo na točko, se pravi naslednjo. Peto točko, to je poročilo o delu
skupne občinske uprave za leto 2022 in oceno izvajanja občinskega programa varnosti občine Litija za leto 2022. Z nami je tudi medobčinska inšpektorica in vodja skupne uprave Helena Kozlevčar. Lepo pozdravljam in prosim za... Hvala. Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Pred vami je poročilo o delu skupne občinske uprave občin Dol pri Ljubljani, Litija, Šentrupert in Šmartno pri Litiji. Poročilo je enovito za vse občine ustanoviteljice. Delo, ki je v poročilu predstavljeno, smo opravili 4 zaposleni v skupni upravi. To sem inšpektorica, ki sem hkrati tudi vodja organa. Višja redarka, redar, ki sta zaposlena od 1. januarja 2022 in sta bila do meseca maja na strokovnem usposabljanju za redarja v Tacnu, tako da sta s polnimi pooblastili kot redarja pričela 6. majem. V organu je zaposlen še višji strokovni sodelavec na področju civilne zaščite in reševanja. Na podlagi zakona o financiranju občin je naš organ upravičen do sofinanciranja strani države v višini 40% sredstev za plače in druge izdatke in prispevke delodajalca, povečane za 20% za materialne stroške. Najprej bi predstavila delo inšpektorata. Torej, skupno je bilo upravljenih 92 inšpekcijskih nadzorov, od tega največ 48 na področju cest. Problematika je vedno ista. Novosti na področju cest predstavlja novela zakona o cestah, ki je začela veljati 29. oktobra 2022. Večji poudarek se namenja najbolj ranljivim udeležencem v cestnem prometu, to so pešci, kolesari in motoristi. Preoblikovale so se tudi številne materialne in pa kazenske določbe. Nadzor nad nezakonito odloženimi odpadki. Novost predstavlja novela zakona o varstvu okolja, ki je začela veljati 13. aprila 2022. Novela zakona uvaja nove pojme. Za naš organ je najbolj bistven pojem smetenja, katerega nadzor izvaja poleg inšpekcijske službe še redarstvo in pa policija. V tem primeru gre za odmetavanje posameznih manjših kosov odpadkov na javne površine in pa na površine v zasebni lasti, na katerih je zakonom ali pa podzakonskim aktom omogočen prost dostop ali gibanje prebivalstva. Novota je tudi ta, da komunalne odpadke na zasebnih zemljiščih nadzira okoljska inšpekcija. Občinska inšpekcija nadzira odpadke tako komunalne kot gradbene na zemljiščih v lasti občine. Zaradi neustreznega ravnanja z odpadki je bilo opravljenih 14 nadzorov. Zavezanci se na pisna opozorila odzovajo. In tudi odmetavanje v naravi odmetavanje smeti v naravi se bistveno izboljšuje. Nadzor nad ravnanjem s komunalno in padavinsko odpadno vodo ter pitno vodo. Tukaj gre največji problem odvajanja odpadnih voda iz stanovanjskih objektov. Še vedno velja uredba o odvajanju in čiščenju komunalne odpadne vode, katera podaljšuje roke za ureditev teh voda, ki se nanašajo na obstoječe objekte na območjih, kjer ni predvidene javne kanalizacije. Za lastnike obstoječih objektov, za katere je bilo izdano gradbeno dovoljenje pred 14. decembrom 2002, velja, da morajo urediti odvajanje do 31. decembra 2025 ob pogoju, da obstoječa ureditev odvajanja in čiščenja ni skladna s predpisi oziroma o prvi rekonstrukciji objekta ob predpostavki, da je obstoječa ureditev odvajanja in čiščenja skladna s predpisi. Naš inšpekcijski organ je bil v preteklem letu strani komunale obveščen o 20 zadevah, kjer imajo neustrezno odvajanje v naselju Vače. Tudi uvedli smo inšpekcijske postopke, 5 zadev še ni zaključenih.
Nadzor nad enostavnimi in nezahtevnimi objekti, tudi gradbena zakonodaja prinaša noviteto, in sicer od 1. junija 2022 občinska inšpekcija izvaja nadzor poleg ne samo nad enostavnimi objekti, ampak tudi nad nezahtevnimi, torej nad objekti, za katere se ne potrebuje gradbenega dovoljenja. To vrstnih nadzorov je bilo v preteklem letu upravljenih 10 in 5 zadev je še v reševanju. Naslednje delovno področje v okviru skupne uprave je medobčinsko redarstvo. Medobčinsko redarstvo izvaja naloge na področju varstva cest in javnih površin, cestnega prometa, varstva okolja, izvaja nadzor nad spoštovanjem zakonov zaščiti živali, zakonov o varstvu javnega reda in miru. Skupna uprava je mesecu avgustu nabavila laserski merilnik hitrosti in tako redarstvo od septembra 2022 tedensko redno izvajajo meritve v vseh 4 občinah ustanoviteljicah. Tako je bilo v 4 mesecih preteklega leta opravljenih 30 meritev. Od tega po 9-krat v občini Dol pri Ljubljani in pa v Šentrupertu, ter po 6-krat v občini Litija in pa Šmartnem. Od 6 meritev v občini Litija je bilo zabeleženih 618 prekrškov, od tega 90 prekrškov zaradi prekoračitev hitrosti, največ prekoračitev je bilo zabeleženih v naselju Zagorica, sledi Partizanska pot, Smrekarica, Ponoviče in pa Grbinska cesta. Z mesecem avgustem 2021 so začele veljati spremembe zakona o pravilih cestnega prometa, s katerim so se globe za prekoračitev hitrosti zmanjšale, tudi za 50%, in to posledično vpliva na višino izrečenih in pa plačanih glob, ki jih izreče redarstvo. Na področju mirujočega prometa je bilo storjenih 391 prekrškov, največ na Jerebovi ulici, to je pod občino, in pa na Ljubljanski cesti SVC. Ugotovitve iz upisnika so naslednje. V letu 2022 je bilo skupaj zabeleženih 1031 prekrškov, od tega v občini Litija 618, od skupaj izdanih 529 plačilnih nalogov jih je bilo za občino Litija izdanih 135 in pa 101 opozorilo. Znesek obračunanih terjatev je za 15 700 evrov, znesek plačanih je bilo 14 100 evrov in pa odprtih terjatev je še za dobrih 4 000 evre. Tretje področje, ki deluje v okviru skupne občinske uprave, je civilna zaščita in reševanje. Na tem področju torej deluje en višji svetovalec. Za občino Litija se je izdelala ocena ogroženosti in pa izdelava občinskih načrtov zaščite, reševanja in pomoči. To so načrt dejavnosti občine, načrt ob nesreči zrakoplova, izdelava protokola ukrepanj za rudnik Sitarjevec, načrt ob železniški nesreči. V preteklem letu smo imeli tudi inšpekcijsko službo, inšpekcijski nadzor, ki je bil fokusiran na jedrski načrt. Bilo potrebno vse dokumente uskladiti, spremeniti. Področje je zaznamovala tudi vojna v Ukrajini. Bilo je potrebno odgovarjati na novinarska vprašanja, podajati informacije na spletne strani v povezavi s pomočjo državljanom Ukrajine, opozorila glede uporabe tabletk kalijevega jodida. Uredil se je tudi skladiščni prostor, katerega uporabljamo skupaj z občino Šmartnom. Nabavili so se novi defibrilatori v skupni vrednosti 11 000 evrov. Zdaj bi pa kar še predstavila oceno varnosti. Občinski svet občine Litija je sprejel občinski program varnosti 26. marca 2009. Potrebno ga je vsako leto, njegovo izvajanje je potrebno vsako leto oceniti skladno 6. členom zakona o redarstvu in pa ga predstaviti na občinskem svetu. Ocenitev je pripravljena na podlagi poročila o delu policije, katero je vam bilo predstavljeno, in pa na podlagi poročila o delu medobčinskega inšpektorata in redarstva, katero vam je bilo tudi ravno kar predstavljeno. Z področja varnostnih razmer na območju občine Litija, torej
Gre za zmanjšanje števila prekrškov na cestah v naseljih in na občinskih cestah izven naseljih, predvsem na področju mirujočega prometa. Na področju varnosti javnega reda in miru redarstvo deluje v sodelovanju s policijo. Redarstvo je prisotno tudi na večjih prireditvah, kot so Litijski tek, Pustni karneval, Varno na motor in izvaja ta preventivni nadzor v okolici prireditev. Prijav tovrstnih v preteklem letu ni bilo beleženih. Varnost občinskih javnih poti in pa rekreacijskih površin radarja predvsem v začetku šolskega leta nadzira ta promet v okolici šol, vrtcev, kadar so pač prisotni najbolj ranljive skupine, to so šolarji. Nadzirata to vrstne javne površine v zvezi s posedovanjem vrečk za pasje iztrebke in tudi teh prijav je z leta v leto manj. Varnost intervencijskih poti, radarstvo redno nadzira to vrstne zadeve, zabeleženih je bilo 11 prekrškov, kar je tudi zadovoljivo. Varstvo okolja, torej kot sem rekla, zakon varstvo okolja v 26. členu pooblašča radarstvo za nadzor nad smetenjem, stanje se izboljšuje, pripisati gre tudi hitremu odzivu komunalnih služb in pa ukrepanju. Pogoji dela za medobčinsko radarstvo. V preteklem letu smo skladno s pravilnikom opremi in pa načrtu uporabe opreme občinskih radarjev nabaviti nove uniforme, urediti pisarno, računalniško opremo za nemoteno delo, pridobiti licenčno opremo, da smo sploh lahko začeli delo radarstva upravljati. Za delo na terenu pa uporabljata službeno vozilo. Ocenjevanje uporabe prisilnih sredstev pri izvajanju nalog v letu 2022 niso bila uporabljena prisilna sredstva, zato tudi komisija ni ocenjevala uporabe teh sredstev. Torej, za konec lahko ugotovimo, da je ocena varnosti zadovoljiva, nikoli ni tako dobro, da ne bi mogli biti še boljše in k temu stremi tudi naša služba. To bi bilo z moje strani. Hvala. Hvala lepa za besedo. Ja, odbor za gospodarsko infrastrukturo, urejanje prostora in varstvo okolja je dne 16. marca ob 17. uri razpravljal o predstavljenem gradivu. Predstavila ga je inšpektorica, torej vodja organa, gospa Helena Kozlevčar. Bilo je kar široka razprava, tako da smo kar precej časa sedeli na seji. Bilo je precej vprašanj, mnogo pobud, seveda smo vsi dobili nekako zadovoljive odgovore. Inšpektorica bila pripravljena na vse, ni se pustila presenetiti. Tako da smo pa nekako potem razpravi največ časa namenili ravno odlaganju odpadkov v naravo, torej onesnaževanje okolja in smo potem sprejeli dva sklepa po zaključeni razpravi in sicer bil je sklep številka 1 odbor za gospodarsko infrastrukturo, urejanje prostora in varstvo okolja se je seznanil z gradivom in meni, da je poročilo o delu skupne občinske uprave za leto 2022 in ocena izvajanja občinskega programa varnosti občine Litija za leto 2022 primerno zobravnavano na občinskem svetu. In pa potem še en drugi sklep, ki smo ga tudi nekako skupno oblikovali in tudi potrdili z 8 glasovi za in brez glasu proti, torej od 9 članic in članov odbora pa prisotnih 8. Torej z 8 glasovi za smo potrdili še sklep številka 2. In sicer ta sklep se glasi odbor za gospodarsko infrastrukturo, urejanje prostora in varstvo okolja predlaga, da občinska uprava prouči možnost javne objave prekrškov, posnetih z video nadzorom, da bo to sprejemljivo glede na zakon o varstvu osebnih podatkov. Se mi zdi, da je prav, da smo tak sklep sprejeli, treba je proučiti vse možnosti, kaj se da na tem narediti, kajti vemo, da se precej teh črnih odlagališč oziroma kritičnih črnih točk, kjer se še intenzivno odlaga odpadke v okolje, se tudi posname
in mislim, da je prav, da smo tak sklep sprejeli, da je občina župan z njim seznan in občinska uprava. Zdaj pa bo to na vas, da boste preučili tudi s pomočjo upravnice, kaj se lahko in kaj se ne sme. Bi bilo pa to še kako dobro za okolje, če bi se te posnetki lahko objavili, teh, ki to počnejo v naravi, torej ki odlagajo odpadke na mesta, ki niso temu namenjena in onesnažujejo okolje in naravo. Hvala lepa. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem. Pač vedno se moramo glasiti, kadar je ta tematika. In sicer živim v središču Litije in je okoli nas vse mogoče stvari. Prvo bom se zahvalila za izčrpno poročilo in sicer tudi pohvalila delo redarjev in hitro odzivnost. To prevela predvsem pri odlaganju smeti oziroma odpadkov, ki se dogaja pri nam na Brodarski, ker imamo nemogoče. Kdo pač ima 5 minut, saj gre mim in nas zasujo z vsemi mogočimi odpadki. To moram pohvaliti, ampak nekaj drugega me pa zdaj lebo teži in sicer moram povedati, da sred Litije se dela novi objekt. Sedaj je v začetni fazi, je samo izkop in odvažanje zemlje. Moti pa vse prebivalce v bližini, ker to gradbišče ni ustrezno označeno, niti ni zavarovano z nobeno ograjo oziroma karkoli, ker tam se vhodi na njive, tam se vhodi v trgovino in je lahko velika nevarnost, da se kaj zgodi. Hvala. V redu, potem zaključujem. To zadevo bomo preverili. Zdaj tisto, kar je pa predsednik upozoril glede te javne objave, to moram reči, da bomo poskušali pridobiti ustrezno mnenje, ustrezne inštitucije, ki skrbi tudi za varovanje osebnih podatkov in na podlagi tega potem pa sprejeli odločitve. V redu, potem prehajamo na odločanje in sprejem naslednjih 2 sklepov. Ima mogoče inšpektorca še kaj? Ne, v redu. Hvala. Potem prehajamo na odločanje in sprejem 2 sklepov. Sklep številka 1. Občinski svet občine Litija sprejme poročilo v delu skupne občinske uprave občin Dol pri Ljubljani, Litije, Šentrupert in Šmartno pri Litiji za leto 2022. In drugi predlog sklepa, občinski svet občine Litija se je seznanil z oceno izvajanja občinskega programa varnosti občine Litija za leto 2022, ter ocenjuje, da so bili zastavljeni cilji doseženi. Lahko glasujemo v paketu? Lahko potem ugotavljamo navzočnost? 23 navzočih, to je za, bada sklepa. Tudi 23 soglasno. Hvala lepa. Tako sta oba dva sklepa in poročilo sprejeto. Se zahvaljujem inšpektorci za poročilo in želim uspešno delo. Ja, nasvidenje. Prehajamo na točko 6. To je soglasje ustanovitelja k spremembi aktov sistemizacije delovnih mest v javnih zavodih v občini Litija, pa bi kar prosil pravnico gospod Tino Savari za predstavitev. Lep pozdrav tudi z moje strani. Dovolite, da vam na mest predvidene poročevalke jaz predstavim tole točko, katere predmet sta soglasje k spremembam aktov o sistemizaciji delovnih mest v 2 javnih zavodih v občini Litija in sicer Javnega zavoda za kulturo, mladino in šport Litija ter Javnega zavoda knjižnica Litija. Spremembe sistemizacije sledijo dogovoru o ukrepih na področju plač in drugih stroškov dela v javnem sektorju, katerega so sklenili reprezentativni sindikati javnega sektorja konec lanskega leta z Vlado Republike Slovenije. Namreč ta dogovor predvideva, da se delovna mesta, nazivi in funkcije v javnem sektorju povišajo za en plačni razred in sicer v plačnih skupinah od B do K, kamor v bistvu spadajo tudi delovna mesta v obeh javnih zavodih. Torej v obeh aktih o ustanovitvi javnih zavodov se predvideva k aktu sistemizacije delovnih mest, ki sprejme direktor javnega zavoda soglasje ustanovitelja, se pravi ustanoviteljske pravice tukaj predstavlja občinski svet.
v obeh aktih o sistemizaciji pa se spremembe v bistvu nanašajo zgolj na ta katalog funkcij delovnih mest in nazivov v javnih zavodih in na, kot že predstavljeno, dvig tega enega plačnega razreda. Seveda te spremembe aktov sistemizacije za občino prinašajo določene finančne posledice, ki pa so bile v obeh finančnih načrtih javnih zavodov že vključene in posledično tudi so vključene v oba dva veljavna proračuna občine Litija, se pravi, ki ste jih sprejemali v letošnjem letu za leto 23 in 24. Pridobili smo tudi finančno oceno povišenih stroškov dela za oba dva javna zavoda in sicer je ta ocena ob predpostavki, da sprememb drugih faktorjev ni. In sicer je to pri ZKMŠ-ju ta sprememba na letni ravni prinese povišanje stroška dela dobrih 11 tisoč evrov, pri knjižnici pa je ta znesek dobre 4 tisoč evre, pri čemer je upoštevan ustanoviteljski delež občine Litija, namreč občina Šmartno je tukaj soustanoviteljica. Kot uvodoma pojasneno, te spremembe aktov sistemizacije obeh javnih zavodov sledijo v bistvu spremembam predpisov na področju plač v javnem sektorju na državni ravni, tako da predlagamo, da občinski svet obe soglasji sprejme. Hvala. Tem odpiram razpravo. Ne, jo ni. Jo zaključujem, prehajamo na odločenje in sprejem dveh sklepov. Občinski svet občine Litija daje predhodno soglasje k spremembi aktov sistemizacije delovnih mest Javnega zavoda za kulturo, mladino in šport Litija. In pa drugi sklep, občinski svet občine Litija daje soglasje k spremembi pravilnika organizacije sistemizacije delovnih mest Javnega zavoda Knjižnica. Domnevam, da lahko glasujemo v paketu. Ugotavljam navzočnost. 23 navzočih, kdo je za sprejem obeh sklepov? Tudi soglasno 23. Hvala lepa, tako sta tudi te dva sklepa sprejeta. Prehajamo na naslednjo, se pravi sedmo točko. Problematika ukinjanja upravnih enot v Republiki Sloveniji, pa dajem uvodno besedo gospodu. Istok, izlakaj, postopkovno, izvolite. Vredno, hvala. Odrejam pauzo, se pravi 20.10.2020. Ja. Predlagam, da zasedete mesta in da nadaljujemo z sejo. Spoštovane svetnice in svetniki, prosim, da preverimo sklepčnost in prosim za dvig modrih kartonov. En 22 navzočih. Ugotavljam, da je občinski svet sklepčen in lahko nadaljujemo z delom. Želite, gospod Izlakar, besedo? Ne, ker ste prej imeli proceduralno za posvet, ali boste potem pri obravnavi točke? V redu, hvala. Ne. Boste potem, v redu. Gospod Doblekar, prosim za uvodno obrazložitev. V naši svetniški skupini smo pač zaznali, ne samo mi, no, ampak tudi širša javnost v Sloveniji, da se pač pripravlja na ministrstvu nek proces, postopek ukinitve upravnih enot v takšni obliki, kot so sedaj, trenutno. Torej, da bi nastalo po novem 12 upravnih enot v Sloveniji, kar pa za nas seveda je to pomenil alarm zaradi centralizacije. In sicer mi smo imeli že v preteklosti nekaj slabih izkušenj, rekel, s takimi poskusi. Naprimer, nekoč so že želeli na vladnih krogih ali pa v ministrstvih združiti ali pa zmanjšati nujne medicinske pomoči, kasneje recimo tudi vstopne COVID točke, potem satelitske urgentne centre in tako naprej. To so taki poskusi, primeri slabe prakse,
ki smo se jim zoprstavili, oziroma pravočasno opozorili na to in potem seveda dosegli, da do tega ni prišlo ali pa da mogoče prihodnosti še ne bo prišlo, če so že takšne ambicije. In glede na to, se pravim, da je bilo to objavljeno na spletni strani Ministrstva za javno pravo, smo seveda rekli, da bomo odprli to tematiko, to razpravo, kajti smo mnenja, da nikakor ne sme priti do tega, če je takšna namera, vsaj tako bila nakazana, da bi morali naše občanke in občani hoditi preko določene zadeve, predvsem gradbeno dovoljenje, tukaj so potem še prijave tujcev in tako naprej, stvari urejati v upravno enoto Zagorje. Tako je bila, tako je bilo gradivo predstavljeno. In pač, da ta poskus centralizacije nekako preprečimo s tem, da opozorimo na to, da pač nismo za takšen način. Zato smo tudi predlagali dva sklepa, oziroma tudi pobudo, da na naslednjo sejo, redno sejo občinsko, ali pa zaradi mene, tudi če se izredna seja skliče samo zaradi te teme, glede na to, da ima veliko težo, da se povabi pristojno ministrico, ki bi nam predstavila njihove namere. Potem pa tudi dva sklepa, in sicer, da občinski svet občine Litija ob upoštevanju usmerjenosti k uporabniku kot načelu delovanja javne uprave odločno nasprotuje predlogu reorganizacije upravnih enot, to je prvi sklep, in drugi sklep, da občinski svet občine Litija odločno nasprotuje načrtu ministrstva za javno upravo, s katerim želi ukiniti upravno enoto Litija in ji odzeti samostojnost. Torej samostojnost, ne vse pristojnosti, ampak vzeti samostojnost. Ukolikor se bo v sami razpravi pojavil še kakšen nov sklep, oziroma kakšna nova ideja, ki bi šla v to smer, da to namero nekako nakažemo kot občinski svet občine Litija, da se s to centralizacijo na tak način ne strinjamo. Seveda bomo pozorno spremljali razpravo ali pa še mogoče kakšen dodaten sklep, če bo tudi pripravljen. Ampak kot rečeno, mi v naši svetniški skupini pač ne odstopamo od teh dveh predlaganih sklepov, ki se mi zdi, da sta popolnoma jasna, kratka, razumljiva in tudi odločna. Odločna, torej, da se prepreči takšna namera, torej ukinjanja upravnih enot na tak način. Tako da, jaz mislim, da sem zadevo dosti podrobno predstavil, popolnoma podrobno, je pa predstavljena tudi bila v gradivu, ki smo ga priložili ob predlogu za obravnavo dodatne točke na današnji seji občinskega sveta. Tako da še enkrat torej predlagam, da se ta dva sklepa tudi sprejmeta na občinskem svetu. Hvala lepa. Zdaj preden dam jaz samo razpravo, ne povem sledeče, da seveda ta zadeva v teh dneh smo bili na nek način seznanjeni za to javno objavo na spletni strani Ministrstva za javno upravo. Potem je na to nas opozorila tudi ptujska županja gospa Gajšek z tudi jasnim, tudi odprtim pismom. In dejansko vemo, da je do zdaj bilo, sta bila saj eden ali celo dva poskusa pristojnega ministrstva v obdobju 15 let po poskusih za tako imeno regionalizacijo upravnih enot v Republiki Sloveniji.
Tako da ta ideja ni nova, je novi poskus, je pa zagotovo problematična, saj po dosedaj dostopnih informacijah. Problematična z vidika, če se bo izvajala na način, kot se recimo izvajajo storitve v okviru davčnih uprav. To vemo, da je zdaj dejansko na zelo podobnih lokacijah so zdaj samo območni uradi, tisti, ki imajo določene jasne kompetence, drugod so pa tako vani poštni nabiralniki, ki sprejemajo vloge. Ne? Mislim, da je ta zadeva zagotovo nesprejemljiva, da bi se zgodila. Ne gre samo za to o hitrosti obravnave in kvaliteti obravnavi teh vlog, gre tudi za zagotovo zmanjšanje dostopnosti, gre, dobro, danes vemo, da imamo možnost tudi že elektronskih vnašanja vlog in tako naprej, gre pa tudi za odliv strokovnega kadra, ki bi na tak način zagotovo se zgodil, v večje centre iz manjših centrov. Zdaj, mimo grede moram jaz povedati še sledeče. Leta 1994, ko se je naredila reforma lokalne samouprave, je bila ta lokalna samouprava na področju, predvsem področju prostora, matičnih uradov in pa področja notranjih zadev, bistveno osiromašene pristojnosti občin. Mi, če gledamo primerjavo, mogoče dokumentacijski center v državnem zboru bi s tako raziskovalno nalogo lahko nam zelo dobro postregel, kakšne so primerjave pristojnosti evropskih občin, ki so v povprečju celo manjše kot slovenske, in pa pristojnosti, ki so pri nas. In bomo videli, da imamo predvsem na teh treh segmentih, ki sem jih naštel, bistveni manko. Takrat je bilo obljubljeno leta 1994, da bo država prenešene naloge prenesla v določenem obdobju na lokalno samopravo, izvirne naloge z tega področja pa kot takovane tiste prenešene naloge, ki jih se bo tudi po končanem modelu preneslo na občine. Tako da mislim, da imamo zdaj problem v tem, da gre za takovano koncentracijo strokovnega kadra v večje centre, posledično bodo pa vse stranke zagotovo slej ko prej občutile tudi to, da se bodo, se pravi, morali za določena usklajevanja z v upravnih postopkih voziti na, se pravi, daljše razdalje pri urejanju teh novih zadev. Jaz se strinjam z tem vprašanjem, da smo še premalo seznanjeni z tem modelom. Ne strinjam pa se, da v tem trenutku ne bi odločno povedali, da takšnim poskusom nasprotujemo. Jaz mislim, da je to naša moralna dolžnost, da to storimo. Ne? Hkrati, da povabimo ministrico, pristojno ministrico na prvo naslednjo sejo ali tudi skličemo izredno sejo, vendar mislim, da je zelo pomembno, da v tem trenutku jasno povemo, da poskusi zmanjšanja pristojnosti upravnih enot so za nas nespremljiva. Da so za nas nespremljiva in drugo, če se že razmišlja o racionalizaciji, potem ne se misli o racionalizaciji z modelom decentralizacije, da se upravne enote prenese kot, se pravi, v model skupnih občinskih uprav, ki bi bil lahko izjemen doprinos k obogatitvi strokovnega potencijala na občinah na področju prostora, matičnih uradov in tako naprej. Ne? Odpiram razpravo. Gospod Izlakar, še kdo? Gospod Bevc? Ja, izvolite, gospod Izlakar. Ja, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu.
Zadnje dneve, tukaj se strinjam s gospodom županom, zelo aktualna tematika reorganizacije delovanja upravnih enot. Da, moram na prvem mestu povedati, da se absolutno strinjam z tem, da o tej zadevi občinski svet opravi razprav na eni izmed prehodnih sej, mogoče že na prihodnji, na njo povabi predstavnike ministrstva za javno upravo, da nam obrazložijo in da gremo skozi več faz debate, kaj točno s to reformo sploh želijo doseči. Strinjam se osebno tudi z zapisom, da dejavnosti za občane in občanke občine Litija, ki jih izvaja upravna enota Litija, ne smejo biti okrnjene oziroma zmanjšane. S tem se absolutno strinjam. Rad bi pa opozoril, da je tukaj na tem delu lahko zelo spolzek teren, ker hitro se lahko začnemo pogovarjati, v bistvu se pogovarjamo o organizaciji delovanja javne uprave, ki popolnoma samostojna ni. Namreč upravna enota je najnižji člen izvršne veje oblasti. Načelnik upravne enote oziroma načelnica upravne enote v svojem delu samostojna zgolj v okvirih, ki jih predpisuje zakon, ki jih odreja ministrstvo. Torej, na nek način ni to zgodba samostojnosti, ki ima pri svojem delu občina. In kje pridemo v točko, kjer se bomo, če se bomo želeli, politično preigravali, je dostopna za naše občanke in občane. Ali se bo gospa Irena iz Dol morala voziti v Zagorje ali v Litijo? To ni vprašanje osnutka te reforme. Niti slučajno. Tisti, ki govori, da se bo določena oseba morala za ureditev zadev, ki jih ureja upravna enota, tudi če bi ta delovni sodnik bi takoj sprejet, ne, v Zagorje se ne boste vozili. Obravnava tri stvari, podporne službe, se pravi vloge za tujce in pa gradbena dovoljenja. Podporne službe bom spustil. Gradbena dovoljenja in tujci so najbolj pereča problematika. Izhajam, oziroma zaposlen sem v gradbenem podjetju, ki zaradi pomankanja delovne sile med državljani Republike Slovenije išče tujce, da bi upravljali dela na gradbiščih po Sloveniji. Postopek traja od 3 do 6 mesecev. Iščejo se upravne enote, ki imajo luft, po domače povedano, da bodo hitreje sprocesirale. Jaz v osnovi mislim, upam, da je ta, še enkrat, delovni osnutek, namenjen k temu, da se znotraj določene regije združite strokovne delavce, po mojem razumevanju, da bodo gradbena dovoljena hitreje obravnavane, vloge za tujce hitreje obravnavane in da bodo hitreje izdane odločbe. Takšno je moje razumevanje. Ampak, glede na hitrost in pa tudi nekakšno presenečenje obravnave te točke danes, seveda, absolutno se strinjam, pridobimo informacije, imemo obravnavo. Pa se pogovori, pa da ne nam nekdo razloži, v kakšno smer to gre. Ker z lahkoto, najlažje bomo ljudi, ne rečem, da je kdo jih, ampak zavedli s tem, kako njihove storitve ne bodo dostopne. Sam računalniško malce malo manj pismen, s certifikati imam vedno težave, z veseljem se zapeljem pred upravno enoto, sicer po težavah s parkiranju uredim tam svoje zadeve in tako želim, da tudi ostane. Moj gradben dovoljenje, moj nadstrešek, bodo pa, ali ga v Litiji obravnavajo, ali ga v Zagorju obravnavajo, meni je važno, da v 14 dneh dobim odločbo. Hkrati sem pa na županove besede, da, strinjam se z njima. Če bi reformo iz leta 94 ne ukinili, ampak nekako drugače naredili na občine, dali nazaj pristojnost izvajanja teh zadev, ukrepili strokovnim kadrom, da, mogoče boljša varianta, pa trenutno imamo varianto, kjer gradbeno dovoljenje obravnava upravna enota. In nekje imajo velike probleme, se pravi, z roki. In prosimo, največji problem je načelnike upravne enote, a se bo zdaj ponovno imenoval
vodja izpostave ali načelnik upravne enote. To je njihova organizacija. Naši občani in občanke ne smejo trpeti pri storitvah. Torej, osebna v Litiji, gradbeno dovoljenje vloga v Litiji in tako naprej. In kot sem že dejal na začetku, da zaključim, da ne bom predolg, jaz sklepov, ki obravnavajo delovni osnutek, ki jih predlaga svetniška skupina, ne morem podpreti, lahko pa, vkolikor bo ustrezno oblikovan sklep strani župana, podpremo, da se občinski svet zavzema za ohranitev vseh dejavnosti upravne enote, ki se trenutno izvajajo na območju upravne enote Litija. S tem se jasno zavzemamo, da ne dovolimo, da naše občanke in občani hodijo kam drugam, kot v Litijo upravlja te storitve. In sodeč po besedah predlagateljev osnutka, to se tudi ne bo zgodilo in hkrati nam še povem, da tudi podpiram, da na eni izmed naslednjih sej, lahko tudi na naslednji, naredimo, da dobimo predstavnika, ki nam ta predlog obrazloži. Torej, to bi bilo z moje strani vse. Hvala. Hvala lepa. Pozdravljeni še v mojem imenu. V Novi Sloveniji ne podpiramo namere po ukinitvah upravnih enot, s tem, da se ukinjajo na tak način, da se združujejo poveč skupaj. Tukaj smo absolutno proti. Ne glede na to, kakorkoli se bo to imenovalo, smo to proti. Ker po našem mnenju bo država po novem storitve ljudem nudila le v 12 občinah. To pa ni, za nas ni to sprejemljivo. Po našem mnenju bo to tudi pripeljalo do še večje centralizacije države in pa uničevanje manjših krajev in pa tudi podeželja. Tako kot smo že tudi rekli, bo šel določeni ljudje, bo šli iz naše občine ven. Tako da te storitve bi upravne enote morale ljudem pripeljati, omogočiti, ne pa da se jim te storitve otežijo. Lahko z digitalizacijo bo to nekoč možno, sam trenutno naše mnenje je, da je to še prehmalo in bojo mogli na drugačen način te stvari zapeljati. Tako da bo svetnika Nove Slovenije podprla predlagana ta sklepa. Hvala. Glede na to, da o tej stvari imamo premalo informacij, da pravzaprav niti nismo videli delovnega osnutka, niti drugih informacij, se mi zdi, da težko karkoli sprejemamo, kakršnekoli sklepe, me pa vse tole, kar se pogovarjamo in po informacijah, ki sem jih dobila prej, ko smo imeli odmora, ne, ko smo mi razpravljali, imam eno primerjavo, ki se mi zdi najbolj podobna. Kot jaz razumem, ne bi bilo 12 regijskih centrov. Ampak vsem ostalim upravnim enotam ostanejo naloge. Se pravi, ljudje bojo še vedno dajali svoje vloge, še vedno bojo rejali stvari v svojih upravnih enotah. Tist, kar pač ne bojo mogli, kar ne bo potrebovalo stika stranko, bo šlo na regijski center. To me malo spominja na reorganizacijo centrov za socialno delo leta 2018. Zdaj imamo kar nekaj centrov za socialno delo, naprimer Center za socialno delo Srednja Slovenija Vzhod, kamor spada Kamnik, Litija, Domžale, naprimer, pa imamo center Ljubljana in tako naprej. Tok in tok centrov imamo, ampak vsi ostali naši občani, ki potrebujejo storitve Centra za socialno delo v Srednja Slovenija Vzhod, Litija enota, lahko vse svoje pravice uveljavljajo tam. In jaz, kot sem razumela, se bo to zgodilo tudi s reorganizacijo upravnih enot. Je pa prav, da nam to nekdo razloži, a je res tako ali ne. Ker za tako reorganizacijo pa sem, ker se bo potem mogoče gradben dovoljenje pa pridobil na hitrejši način, če se bo to spremenilo. Pozdravljeni. Zdaj bo mogoče proceduralno postavila vprašanje. O tej temi se je na državnem nivoju
pogovarjalo že od 21. februarja letos. Na to temo so bili članki na RTV-ju od februarja letos. Se pravi, tema je odprta že pred sklicom te seje. Tako da jaz mislim, da vsebina ni nova in proceduralno se razširitev dnevnega reda sploh ne bi smela zgoditi. Hvala. In mislim, da je prav, da čim hitreje se začne ta javna razprava. Ne? Ampak gledajte, nekaj pa jaz danes ne razumem. Za Litijo je nesprejemljivo, če se bo zgodila reorganizacija, da bi bil sedež v Zagorju. Sedež mora biti v Litiji. Kako to mislimo? Že z enega enostavnega razloga, mi smo postali enakopraven član Zasavske regije. Vse te druge tri občine, seveda, smo prišli, imajo že ključne državne inštitucije. Hrastnik ima območni urad davčni, Zagorje ima regionalno agencijo, Trbovlje imajo še druge inštitucije, eto jaz mislim, da se moramo tukaj jasno postaviti. Litija ne da te upravne enote, če bo pa država to zahtevala, pa zahtevamo, da zaradi te specifike v regiji je sedež v Litiji. Eto, to je pa prvo, kar je treba jasno danes povedati, pa ne čakati na to, kako bomo informirati. Druga zadeva, ki se tiče litijske pa šmarske občine, našo upravno enoto razbijajo na pol. Šmarski del gre v Ljubljano, litijski gre v Zagorje. Lejte, to je druga nesprejemljiva zadeva, ta pa je jasno postavljena v informacije, ki jih imamo preko na vidiku. Ne? Iz tega vidika jaz mislim, da moramo vsaj te zadeve jasno povedati, da so za nas nesprejemljive. Ne? In tukaj prosim, da to soglasno naredimo. Lejte, resno vam povem, brez čakanja na odgovore, to moramo jasno povedati, tukaj moramo biti pa enotni. Ne glede v različnih pogledih. Samo, ker se pojavljajo nove, na nov način, vse skupaj razpravljamo pa razmišljamo, zato je za ta zadeva dobra. Absolutna podpora sklepu, da je sedež upravne enote, regijske upravne enote v Litiji, če bi se to, podobno formiran sklep, če bo prišlo do tega. Da, ohranitev vseh dejavnosti, ki jih izvaja občina, upravna enota Litija, se ohranijo v Litiji. Da. Povabilo, da. V delovne osnutke ostalih stvari, v to pa so delovni osnutki in tega sklepom jaz oziroma naša svetniška skupina ne more podpreti. Podpiramo pa absolutno to, kar ste župan povedal, zdaj v zadnjih treh stavkih. Ne bodo sklepi formirani s tem, kaj mi želimo, ne pa formirani s tem, ne pa pač na kak način se bo reorganiziralo ministrstvo. Da, v Litiji, če bo regijski center, če bo, ker je to delovni osnutek, da, v Litiji podpiramo. Absolutno. Hvala. Čist na hitro. Jaz takšnega sklepa, torej, da bi mi rekli, da ne bo sedež v Litiji upravne enote, s tem... Ne bi prejudicirali. Mislim. Zakaj? Mi smo proti ukinitvam upravnih enot. Na tak način. Proti ukinitvi upravnih enot na tak način. In proti decentralizaciji. In te dva sklepa... Ta dva sklepa, ki smo jih oblikovali, sta čist kratka, jasna in točno povesta, kaj želimo. Predlagam pa, da še župan oblikuje nek sklep, mogoče tudi v smeri tisti, ki je že prej razlagal v svoji razpravi, da potrdimo morda še tretji sklep. Nikakor pa mi ne bomo pristali na to, da če se pa že ukinjajo upravne enote, ne pa upravne enote v Litiji ostane. To pa nikako v nobenem primeru ne. Naša pobuda je bila popolnoma jasna in seveda nismo želeli s tem nič drugega, kakor to, da se postavimo za litijsko upravno enoto in za na tak način obstoja upravnih enot vseh 58 v Sloveniji, ki delujejo zdaj. Ne pa v smeri centralizacije in ukinjanju pristojnosti, ki smo lahko na spletni strani prebrali, kaj želijo. Mi smo se s tem podrobno seznanili,
Zato smo tudi pripravili ta predlog in tako da nismo nič na pamet šli, tako da je to to. Hvala lepa. To, da se ukinjajo upravne enote, bodo naše občanke in naši občani razumeli sledeče. Zaprla se bodo vrata, izselili se bodo iz stavbe vsi, ki ne delajo, a ne zaprla se ne bojo, kaj je občina gor, zaprla se bodo vsa vrata upravne enote v Litiji in zadeva je končana. Hodimo v Zagorje. To je ukinitev upravne enote Litija. Ker če bi mal drugačno obrnil, pri istem osnutku reorganizacije pustili ime UE Litija, regijskemu centru bi dali pa regijski center BC Zasavje, z sedežem v Zasavje bi bilo pa vse v redu. Tako, ker je pa pač v regijski center upravnih enot izpostava Litija v delovnem osnutku, je pa rompompom. Ampak še enkrat bom podaril in potem neham, župan, podpiram sklep za ohranitev dejavnosti upravne enote Litije in pa sklep, ki ga bo za, ne vem, če je primeren, da se taka zadeva, da je taka zadeva ostane kot regijski center v Litiji, če je primeren, ne vem, nov sem v politiki. Definitivno pa predlagam, da povabimo in opravimo na to še malček bolj obširno razpravo. To so stvari, ki jih podpiramo, sklepov, ki se pa navezujejo na delovni osnutek, ki je v procesu izdelave, pa pač ne moramo podpreti. Hvala. Lep pozdrav še enkrat. Jaz se čuti dolžnost, no, da se tudi oglasim v tej temi, ki se mi zdi zelo pomembna. Tisti, ki malo bolj poznamo ustroj in pa delovanje upravnih enot, pa predvsem gradbenih zadev, vemo, a ne, da s takšno reorganizacijo, kot je bila predlagana, res je to delovni osnutek, jaz mislim, da se pač ne bo naredilo kaj veliko na tem, da se bojo skreševali časi reševanja. Jaz sem pred letom ali dvema, zdaj se ne spomnim točno, tudi upravo eno kratko tako analizo podatkov za reševanje gradbenih zadev za Litijsko upravno enoto Grosuplje, Trebnje, Zagorje, pa mislim, da je bila še ena. In na teh podatkih se jasno vidi, da to ni, rekel, tisto, kar prevlada število oseb ali neki drugi postopki, ampak da gre predvsem za neke take specifične dejavnike, recimo, da je nek kader bolj, kako ćemo reči, bolj ali iz neke strokovne, arhitekturne stroke ali kaj tazga in da pač ima večje razumevanje. In jaz mislim, da rešitev tega problema ne bo, da pač nek segment upravne enote selijo v nek drug kraj ali pa v neke druge, bom rekel, organizacije, ampak da je to pač treba reševati z vidika zakonodaje. Predvsem gradbena zakonodaja se nenormalno birokratizira, a ne? Zdaj, če ste brali poleg tega, kar je zdaj v medijih, a ne, da tudi že za nezahtevne objekte je potrebno imeti nadzornike, prijave, gradnje, zadeve gredo pač v neke take daljave, da to za reorganizacijo se pač ne bo dalo rešiti. In jaz verjamem, glede na to, da to poznam, da država tukaj pač hoče pokazati, da je nekaj naredila, ne želi pa zarezati v srž tega problema. Ne? In tudi zbornica arhitektov, inženjerska zbornica, vsi ti so, rekel, nekako analizirali in osredotočili se na ta problem in to z tako rešitvijo pač ne bo možno. Ne? Kvečemu bo to nek žebov krsti, ki jaz mislim, da ni dober za prebivalce naše občine. Sploh pa en tak sklep občinskega sveta ne more prejudicirati nobene nadaljne rešitve. Ne? Ampak dejstvo daje pa vedeti, da ne glede na to, kaj bo, a ne, ker se kot kaže vprašanje, kaj sploh iz tega bo, glede na to, da je to kar velik upor po državi, jaz mislim, da je prav, da tudi naša občina odreagira in da pove, da mi že v Kali temu nasprotujemo. Ne glede na to, kako so si oni to zamislili, za nas, jaz mislim, da je prav, da se jasno pove, da to ni prava rešitev. Zdaj pa, če bo država na tem speljala, se to je samostojen organ, a ne, mi ne moramo na to vplivati. Vam pa znam povedati, da reševanje gradbenih zadev, a ne, ni odvisno od tega, ali bojo šle te punce oziroma fantje delati v Zagorje, a ne, ampak od tega,
ali bojo imeli ta pravo suport, ali bo država tukaj naredila kakšne zadeve, da se to omili. Ker pri nas je pač tendenca, da se vse birokratizira, da se daje papir na papir. V naravi, ne, mi imamo zelo obrnjen sistem kot v tujini je gradbeno dovoljenje na enem listu papirja, pa je inšpekcija ogromno, a ne, pa se pol ne bi pogovarjali o takih zadevah, kot je recimo prej Duška omenjala, ali pa ko se dogaja v naravi, pri nas se vse gleda samo, da se pokrije za dokumentacijo. A ne. Kaj pa pol kdo dela, pa nobenega več ne zanima. In jaz sem za to, da se te sklepe, no, kakorkoli bodo na koncu formulirani, da se jih podpre, ker to je samo začetek, se pravi, lejte, imamo primer, davčna uprava. Je šla danes, je to poštni nabiralnik. Dejstvo je, da storitev je v Hrastniku v redu, nimam kaj, kukor imam izkušnje, ampak to ni to. A ne? Se pravi, vse smo dovolili tudi na podeželju, pošte so pustili zapret. Ko se enkrat to zgodi, povratka nazaj več ni. In jaz mislim, da tak sklep ne bi v ničemer preprečil načrte državi, da zadevo pele naprej, kvečemu pa samo da vedeti, da smo mi glede na to, kar je javno bilo dano, proti. Ne. Seveda pa vi odločate, jaz v toliko, ampak sem pač mogel povedati, ker vem, da s tem se ne bo rešil problema. Ne. In oni zdaj pač želijo pokazati, da smo pač nekaj le naredili, ne, reorganiziramo. Ne. Če pa res ni nič ozadja, ne, da bo to vse tako, kot je, ne, in da se bo sem naziv načelnika spremenil, pol se pa vprašam, kva je smisel tega. Če bo vse tako, kot je, pa da bo samo načelnik bil vodja izpostave, pol je pa to sploh larifari, ne, če ni ozadja nobene take zadeve. Za tujce že danes po celi Sloveniji rešuje. Oni bi mogli iti en drug koncept. Lejte, bom dal sem še toliko župan, no, en primer. Recimo zemljiška knjiga. Zemljiška knjiga se je centralizirala, elektronska je že več let in te vloge se rešuje po celi Sloveniji. A ne? Če bi država pristopila k temu, bi lahko tudi gradbena dovoljenja rešvali po celi Sloveniji. Ampak ne, da se ljudje selijo. Selce more tista vloga, ki se jo pošle. Če bi bila vloga elektronska in občina, ko izda mnenje, da je zadeva skladna s prostorskim aktom, lahko vsak uradnik tudi v Prekmurju obkluka, da imaš ti vsa ta soglasja in ti izda gradbeno dovoljenje. In to bi mogla država narediti, to pa pomeni digitalizacijo procesa, ker pa na tem področju ni bilo narejenega načina. V gradbenem zakonu ta rok za digitalizacijo samo podaljšuje in zdaj mislim, da že 2026 ali 2025 rok. In to je to. To, da bojo pa ljudi prebeksali pa nekaj združevali, to vam pa povem, to pa ni rešitev. Ne. In ljudi bojo preselili. To je problem. Hvala lepa, župan, za besedo. Še zadnjič upam, no, zdaj se to ta razprava nekako skristalizirala. Zdaj, ta predlagan sklep, oziroma te dva predlagana sklepa, ki jih je župan predlagal, sta sicer rahel odmik od naših sklepov, ki sta bila dost breku jasna in točno sta govorila o tem, da pač občinski svet nasprotuje tej nameri. Zdaj, tisti sklep drugi, da se torej, občinski svet podrobneje seznani z obiskom ali bodi si ministrice za javno pravo Sanje Ajanović-Hovnik ali državnega sekretarja, ne vem koga, da pride to nam razlagati, glede na to, da si preberemo vse, da se strinjamo. Ta prvi sklep, ki je pa zdaj rahlo moderiran, sicer breku povzema oba naša prva dva sklepa. Razpredujemo zmanjšanje pristojnosti. Tako. In kakšni koli posebe torej, zemljsko nekako je isto, torej en sklep je oblikovan z obema našima sklepoma, tako da smo cilj dosegali popolnoma isti. Seveda, moderiran je bil pa pač na željo vaše svetniške skupine, ki seveda se ne morete sprijazniti s tem, da država želi ukiniti upravno enoto v Litiji. In jaz verjamem, da bo ta sklep zadostoval, upajmo, da bo, čeprav je mal
moderiran. Ne? Ampak še enkrat pa v naši svetiški skupini menimo, da je pač nekako povzema oba te dva predlagana sklepa in bomo seveda tudi ta dva sklepa z veseljem podprli. V redu, hvala lepa gospodu Doblekarju. Jaz zdaj še enkrat ne bom bral obeh sklepov, jih bomo pa redakcijsko res poskušali čim bolj urediti. No. To pa prosim, da ste mandat občinski upravi. No. Ne? Jaz sem sledil razpravi in bomo to zadevo na tak način. Lahko glasujemo v obeh predlaganih sklepih? Ugotavljamo navzočnost. Navzočih. Kdo je za predlagana sklepa, prosim, za modre kartone. Tudi soglasno, 23 za. Hvala lepa. Prehajamo zdaj na točko 9 kadrovske zadeve. Gospod Lokar. Lep pozdrav. Ja. Komisija za mandatno vprašanje volitve imenovanja je obravnavala dva predloga. Prvi predlog za imenovanje predstavnika lokalne skupnosti v svet gimnazije Litija, kjer sta bila kandidata Albert Pavli, SLS in Matej Keber, Nova Slovenija. In drugi predlog je bilo za kandidata Centra za socialno delo Slovenije Vzhod. So bili trije kandidati, Patricija Valentina Razpotnik, Alenka Lukančič Stupar in Vida Lukač. Na podlagi razprave in odločitve članov komisije je v prvi točki za gimnazijo Litija bilo soglasno izglasovan sklep. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu, da za predstavnika lokalne skupnosti v svet gimnazije Litija imenuje Alberta Pavlija, Majstrova ulica 14, 1270 Litija. In drugi sklep, imenovanje predstavnika lokalne skupnosti v svet lokalne skupnosti CSD Osrednja Slovenija Vzhod. Komisija za mandatna vprašanja volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu, da za predstavnika lokalne skupnosti v svet lokalne skupnosti CSD Osrednja Slovenija Vzhod imenuje Vido Lukač, Sava 10, 1282 Sava. Gremo najprej pod sklop 1, se pravi svet gimnazije Litija, odpiram razpravo. Jo ni, jo zaključujem. In prehajamo na odločenje in sprejem naslednjega sklepa. Občinski svet občine Litija za predstavnika lokalne skupnosti v svetu gimnazije Litija imenuje Alberta Pavlija, Majstrova ulica 14 Litija. Ugotavljamo navzočnost. 22 navzočih, oziroma 21 navzočih. Dobro, 22, je napil še karton. Kdo je za, prosim, če dvigne modri karton. Tudi 22 za, soglasno. Zdaj pa svet lokalnih skupnosti CSD Osrednja Slovenija Vzhod. Odpiram razpravo. Ni. Potem gremo na odločanje občinski svet občine Litija za predstavnika lokalne skupnosti v svet lokalnih skupnosti CSD v Srednja Slovenija Vzhod imenuje gospod Vido Lukač, Sava 10A, Sava. Ugotavljamo navzočnost. Tudi 12, kdo je za? Modri karton gor. Ja, tudi 12. Sprejet. A, se, ja, 11. 21. Lahko? Ne. A ja. Dobro. Ne, dajmo še enkrat glasovati zaradi, tudi potem je bolj, da se izločite tudi zaradi ja, prisotnosti. Dajmo še enkrat. No. Ugotavljamo navzočnost, drugi sklep. 21 navzočih, kdo je za? Ja, hvala za opozorilo. Ugotavljam, da je gospa Vida Lukač, se pravi, soglasno sprejeta za članico sveta. Prehajamo zdaj na naslednjo, to je 9. točko premoženjsko-pravne zadeve, pa bi prosil direktorja.
Ivana Matijeviča za podane predloge. Lep pozdrav. Pred vami je gradivo in pa prva razširitev ravnanja s stvarnim premoženjem. V to smo vključili 5 parcel, ki smo jih namenili za prodajo. Od tega je večina ob lokalni oziroma državni cesti G208 v čez Litijo. Ena parcela je pa ob cesti v Prečni ulici, kjer je pač bil izražen interes za nakup. Hkrati pa je tudi gradivo glede javnega dobra, se pravi, občina Litija bi ustanovila grajeno javno dobro na cesti v naselju Litija, kjer smo pač ugotovili pri pregledu podatkov, da ta še ni bila vzpostavljena oziroma da javno dobro še ni bilo vzpostavljeno. Hkrati ga pa brišemo iz, mislim, da 3 oziroma 4 parcel, od tega so 3 parcele oziroma 2 parceli ob G208, ker se je pač upravila parcelacija zemljišča. Ena parcela je pa ob Farvarjevem gradu, kjer ima že v naravi ta grad stopnišče za dostop do kleti in se pač ureja zemljiško knjižno stanje, kjer bodo pač lastniki odkupili ta delček zemljišča. Tako da jaz vas prosim, da to potrdite in da pač občinska uprava lahko naprej spelje te postopke. Hvala. Hvala lepa direktorju za predstavitev vseh 3 predlogov sklepov premoženjsko-pravnih zadev. Odpiram razpravo najprej za predstavitev stališč pristojnih ga odbora. Ni. Potem odpiram razpravo svetnikov. Tudi ni. Zdaj pa sprašujem, ali mi v vseh 3 sklepih lahko glasujemo v paketu. Se pravi, prvi sklep. Občinski svet občine Litija sprejme predlog prve razširitve načrta ravnanja za nepremičnim premoženjem za leto 2023. Drugi sklep. Občinski svet občine Litija sprejme sklep o prenehanju statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena KO Litija 985/23. 1028/17 in 1028/19 in tretji sklep, občinski svet občine Litija sprejme sklep o pridobitvi statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena. Ugotavljam navzočnost. 22. Kdo je za sprejem vseh 3 sklepov? Za, je kdo proti? Nihče. Dalem, da so vsi 3 sklepi sprejeti z 21 glasovi za in nobenim proti. Zdaj imamo pred zadnjo točko, to je informacija v delu župana in podžupanje med obema sejama. Moram povedati, da zagotovo je kar nekaj živahnosti in aktivnosti na Cerozu. Jutri se začenjajo pogajanja o tem, da se Trbovlje vrnejo v našo druščino. Jaz upam, da bodo uspešna. Ne? Potem druga zelo pomembna zadeva je, se pravi, aktivnosti na projektu pravičnega prehoda. Tukaj je bilo v ponedeljek drugo srečanje županov oziroma predstavnikov obeh regij, Saše in Zasavja, na Trojanah. Tudi tukaj bodo šle aktivnosti v smeri razgovora z predsednikom vlade glede dejansko določenih pogojev, ki bi bilo ključno, da bi se vključili, da bodo tudi manjši gospodarski subjekti na eni strani lahko upravičeni do teh sredstev, na drugi strani pa, da bo dovolj fleksibilnosti, da bojo lahko večje gospodarske družbe imele dovolj časa za pripravo kvalitetnih vlog na razpisu in za samo suportiranje, se pravi, celotnega procesa.
Direkcije za vode je bil sestanek, sicer aktivnosti ne delijo, me je pa presenetila ena izjava danes, da se baje načrtuje krčenje sredstev, evropskih sredstev na tem področju, tako da to bomo zdaj v naslednjih dneh še dodatno preverili. Pomembno je informacija, da smo dobili pozitivno odločbo za Kresnice o sofinanciranju 1 milijona za projekt čistilne naprave. Nas zdaj tam čaka, smo v postopku, da dobimo zdaj tudi za drugo fazo gradbeno dovoljenje in da naredimo še en podrobnejši pregled tega projekta cestne infrastrukture, preden bomo šli v izdelavo invest programa, ki jo podlaga za, se pravi, potrditev te investicije, hkrati pa tudi potem nadaljnih postopkov. Hotič ste lahko videli, šola se je začela graditi, tako da mislim, da tam zadeve tečejo naprej. Veliko intenzivnosti je na vodooskrbi, dole se je pričelo z uvedbo v delo. Sicer bodo res aktivnosti naprej v mesecu, od konca meseca maja dalje, ampak izvajalec zagotavlja, da bomo tiste okvir, ki smo ga določili v samem projektu in tajmingu za letošnjo leto, tudi izvedel po načrtih. Potem oddali smo prijavo na Ministrstvo za kulturo glede Plečnikovega spomenika. Pomembno se mi zdi tudi to, da moramo zdaj za ostale razpise preveriti možnost, nekaj se zatika pri turističnem delu. Mislim, da bomo tam najbrž malo prekratki, da bi se letos lahko prijavili. Zdaj je prezračevanje v javnih objektov ena zadeva, ki bi bilo zelo dobro do konca doreči, glede športne dvorane, da prijavimo ta projekt. To upam, da bo v naslednjih dneh zadevo poskušali čim bolj in čim hitreje uskladiti. Toliko mogoče nakratko poleg tega, kar je tudi zapisano. Odpiram tudi kakšno vprašanje. Hvala, župan, za besedo. Lep pozdrav tudi z moje strani. Lepo pozdravljam poročilo, pa delo je vidno, da se pač konkretne stvari dogajajo in samo opominjam, da smo kot svetniki verjetno precej zainteresirani za dodatne informacije, ki se odvijajo v smislu CEROZ-a. Tako da mi mogoče bila kakšne gradivo na to temo, zato da se seznamo malce o tem, kaj je do sedaj novega, ker je pač bila to zelo preperoča problematika v prejšnjem mandatu in se mi zdi, da je pomembna tudi v tem. Spravo, to je pač vprašanje, ki sem ga hotel izpostaviti, pa mogoče dati kot namik za popestritev naslednje teme ali pa naslednje seje. Hvala lepa. Pri vaših izvedenih nalogah oziroma aktivnostih sem videla, da ste imeli sestanek na Direkciji za vode za protipoplavno zaščito naselja Sava, pa me zanima, če lahko kaj izvemo, kako delec ste. Vem, da bi mogli narediti projekt in se potem počas zgraditi tisto zaščito. Pa videla sem še, na sestanku sem tudi bila, za vodovod Leše, je že pripravljena mogoča pogodba o sodelovanju med občino Zagorje, občino Litija in pa z Vrtino Brina. Ja, hvala. Zdaj, mogoče na prvo vodovod Leše, če gremo od odzadej, je v pripravi, ni še pripravljena, ker gre za tak zajeten del, smo pa v časovnici tej, da ne bi ta zadeva bila pripravljena in usklajena, preden bodo imeli, se pravi, samo društvo v Lešah, tudi občni zbor v mesecu aprilu. Tako da na delovni osnut, ja, malo je treba še dodelati, malo je še treba dodelati. Ideja gre pa v tem, da vključimo v tem dogovoru tudi že možnost uporabe vode iz tega vodnega vira v Tirni v primeru daljšega sušnega obdobja že v letošnjem letu. Se pravi,
da bi lahko uporabljali vodo za to, da ne bo potrebno imeti toliko veliko količino prevoza vode, ko sistem še v celoti ne bo, vsaj v letošnjem poletju še ne bo zgrajen. Ne? To je Leše. Protipoplavna zaščita, mi zdaj pričakujem, da v kratkem dobimo končno verzijo hidrološko-hidravlične študije za to območje, ki je podlaga za to, da se potem naroči sam projekt, se pravi, brez te študije je breko naročilo nesmiselno in upamo, da bomo, če ne v prihodnjih dneh, pa saj teden, dva, le uspeli to breko pridobiti. To je to. Ne? Gospod Kimovc. Ja, Ceros. Ceros, ne bi, mislim, da je načrtno, da bomo to na prihodnji seji, ne vem, mora še enkrat preveriti, da bomo imeli, drugače pa mislim, da če gre, bodo šle aktivnosti vse po sreči, ne bi letos pred dnevom državnosti se iz centra unično odpel v zadnji kilogram tako manjega RDF paketa, ki je bil v tisti gori leta 2018 nastali na uličnem. Tako da mislim, da so tukaj bili narejeni pomembni koraki. Ne. Dobro. Potem gremo v to seznanitev tega poročila v delu župana in podžupanja. Prosim za ugotovitev navzočnosti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 22. Kdo je za? Tudi soglasno. Hvala lepa. Prehajamo zdaj na zadnjo točko. To so svetniška vprašanja in pobude. Tako kot sem zadnjič že vam povedal, se pravi, prijeli smo 3 svetniška vprašanja, na katere smo pripravili odgovore. Včeraj mislim, da smo dobili še dodatno dopolnitev tem našim odgovorom za gospe Saše Pucel Kukovica. Lejte, sicer mogoče dve zadeve k temu odgovoru, pa mogoče dodatno pojasnilo. V končni fazi, lejte, mi lahko tudi ustanovimo komisijo pri občinskem svetu. Ne? Zdaj, ena dilema je, lahko razširimo tudi to komisijo, ki smo jo imenovali že, se pravi, v preteklosti, je interesom po sodelovanju v tej komisiji, to je samo stvar dogovora. Drugač moram pa povedati sledeče. Ne? Mi smo v tem času, to ni bilo toliko breku jasno povedan v odgovoru, zaprosili in pričakujemo, da bomo tudi čim hitreje prišli do sestanka z ministrico, gospo Asto Vrečko, za seveda jasnim ciljem, da res preverimo, kakšna so tukaj lahko ena objektivna pričakovanja po seveda zagotavljanju, se pravi, možnih finančnih verov za strani Ministrstva za kulturo. Ne? Poleg, se pravi, tiste naloge, ki je pa predhodna, da določimo, se pravi, način pri spremljanju tega, se pravi, kulturnega spomenika, če bo lastništvo ostalo v zasebni lasti, upoštevati javni interes, ne? Se pravi, javni interes varovanja te kulturne dediščine, ali pa, se pravi, vključevanja kakršnega koli drugega lastništva in možnosti, bi rekel, ustreznih vsebin v tem objektu. To mislim še enkrat poudariti. Lejte, mislim, da je osnovna dilema, ki jaz zdaj tukaj vidim, lahko se zmenimo, da razširimo to komisijo ali bomo oblikovali novo. Lejte, drugače pa mislim, da je na mestu, da se ta komisija začne čim hitreje ukvarjati in delati z delom. Tako da. Če je problem, da to komisijo razširimo, je lahko tudi novo ustanovimo. Lejte. Je še kakšno vprašanje glede tega, gospa Saša Pucen? Ne.
Ja. Potem pa predlagam za strani svetniških skupin, kdor je še pripravljen sodelovati pri tej komisiji, da podate predloge, jo razširimo in začnemo tako izdelati. Ne. To je to. Potem je tukaj gospod Dušanka Klančar. Tukaj smo podali te dva odgovora. Zdaj zagotovo je, kar se tiče ležečih ovir na Brodarski, to v pristojnosti sveta za preventivo. Ko sem jaz seznanjen, bo svet v kratkem zasedel, mislim, da je že sklicana seja prva in bo to že imel, mislim, da je to prihoden teden. Druga zadeva je pa, kar se tiče Smrekarce, to bo pa povedal presojevalec, ne, kakšne so tukaj možnosti sprememb glede na ta predlog. V redu. Gospod Doblekar, isto smo mi podali tudi za ta semafor na zgornjem logu. Moram pa povedati, da sem ga jaz enkrat šel sam prevoziti in nisem zaznal kakršnihkoli zamikov, ampak naj to inštitucija, ki se s tem ukvarja, preveri. Ne. V redu? Dobro. Potem je bil pa podan še svetniška pobuda, ki pa seveda poslovniško še ne zapade, gospoda Mateja Kračana. Na to bomo pripravili sicer odgovor. Zdi se mi pa smiselno, da bi in želim, da bi k, se pravi, ureditvi te gozdne učne poti in bom pač k sodelovanju povabil Zavod za gozdove, da bi skupaj vključili, se pravi, načrt za obnovo te gozdne učne poti in mogoče tudi z finančnega in ostalega vidika zmanjšali stroške. Ampak bomo pripravili pobudo. Ja. V redu. Drugega pa mislim, da ni. Pa več kot to točka. V redu. Hvala lepa, spoštovane svetnice in svetniki, za pozornost, za konstruktivno razpravo. Vam želim seveda še preostanek lep večer in seveda, da se še tam zadržite, če še kje ostali na krožnikih. Ne? Naslednice dobimo v aprilu na Vačah. Ja.